rešen, slajd naprej. Zato je recimo zdaj samo en primer, seveda je takih več. Zelo znano zbirko vzhodnoazijskih predmetov Enrika Črnučija, bogatega industrialca, bankirja, ki se je konec 19. stoletja podal na pot po Aziji, nakupil več kot 5000 predmetov, med katerimi še posebej izstopajo bronaste posode kot res visoko kvalitetni umetniški dosežki zgodnih obdobij kitajske dinastije. Na drugi strani pa imamo v podeželskem mestecu Celje zbirko, obsežno zbirko Arne Kalin, ki je ravno tako sicer malo kasneje odšla na pot, praktično brez prebite pare v žepu in ravno tako nabrala, nakupila obsežno zbirko sicer bolj predmetov bolj vsakdanje narave. Torej, oba sta šla na pot, oba sta kupila, nabrala najrazličnejše predmete, oba sta jih potem razstavila v svojem stanovanju, oba sta jih delila s lokalnimi prebivalci in obe zbirki sta po njuni smrti prešli v te muzejske institucije. Se pravi, kakšen, ne, zanima nas tudi v tem smislu, kakšen torej zdaj odnos med tema dvema zbirkama oziroma širše, med zbirkami v nekdanjih večjih centrih in zbirkami v periferijah, ali lahko Armino zbirko pravzaprav razumemo kot neke vrste podeželsko sestrično v odnosu do večjega bratranca v centru, ki je širila podobne ideje o Aziji in je s tem tako uvrščena na nižji hierarhični rang, ali pa obratno je njen pomen, torej pomen te zbirke enak vsem ostalim zbirk v teh, v drugih centrih. No in pri tej analizi, kjer smo se osredotočili na ta naš specifični prostor, kjer smo ugotavljali, kateri tipi predmetov so prihajali k nam, kdo so bili zbiratelji, po kakšnih poteh so prihajali. No najprej naj povem, da večina teh predmetov je prišla v slovenski prostor konec 19. in v začetku 20. stoletja. Torej to je bil čas Avstro-Ogrske monarhije in prvih let po razpadu te monarhije in je tudi še posebej so tisti, ki so okrepili, ko je Avstro-Ogrska vzpostavila diplomatske vezi vzhodno Azijo in pa po odprtju Sueškega prekopa, ko je tudi dobila malo večjo prednost pred drugimi državami. Takrat se je tudi ponudila priložnost, da so v vzhodno Azijo potovali tudi posamezniki, odhajali tudi posamezniki slovenskega etničnega ozemlja in prinašali te predmete nazaj. No in ta analiza je pravzaprav pokazala, da so te zbirateljske prakse veliko bolj kompleksne, veliko bolj večplastne in bolj prepletene in da gre pravzaprav za dinamičen odnos in medsebojno prepletanje vplivov. In nikakor ne moremo trditi, da se v centrih torej nahajajo visoko kvalitetni predmeti in predmeti bolj vsakdanje rabe v bolj obrobnih predeljih. Po eni strani je res, da so cesarski in arheološki predmeti, ki so se pojavili na zahodnoevropskem tržišču na dražba, še posebej v Angliji in Parizu konec 19. stoletja, ko jih je tudi evropska aristokracija označila za visoko kvalitetne predmete cesarske provenience, ko je tudi prevrednotila takraten pogled na materialno produkcijo Kitajske in drugih držav, da ti predmeti skoraj da niso prišli na obrobne predele. Recimo takih predmetov, to so predmeti, ki so prihajali na trg kot posledica uničenja ali rušenja ropanja angliško-francoskih čet poletne palače in pa kot posledica arheoloških izkopavanj. Torej gre za cesarsko zbirko, pa hkrati za arheološke predmete zgodnejših obdobij. Teh predmetov v naših zbirkah ni. Ampak po drugi strani pa so družbeno-politični dejavniki ravno tako omogočili zainteresiranim posameznikom tudi iz srednjega sloja z manjšo ekonomsko močjo, da so ravno tako uspeli pridobiti visoko kvalitetne predmete, ponekod tudi cesarske provenience. No in tak primer pri nas je primer Ivana Skuška, ki se je čisto po naključju znašel sredi Pekinga leta 1914. Res pa je, da se je znašel v Pekingu sredi res najbolj živahnega, najbolj dinamičnega trgovanja s kitajskimi predmeti.
Maja, prosim, če greš naprej. In res je tudi, da, da je to, da mu je ravno to njegovo, da to ta prosto, torej ne, ta gibanje med Ljubljano, Gradcem, Dunajem, torej to, kar je tudi nudila avstro-ogrska monarhija, multinacionalna, multijezikovna in večmilijonska državna tvorba, da mu je gotovo dala to širino, da je potem, ko prišel v Peking, prepoznal vrednost oziroma, da se je, če lahko na ta način rečem, preobrazil iz mornariškega častnika v zagnanega zbiratelja kitajskih predmetov. No in ta primer pokaže, da se torej tudi na nekdanjih perifernih območjih nahajajo visoko kvalitetni predmeti in ravno tako obratno v centrih predmeti vsakdanje narave. No in drugi vidik, ki bi ga rada pa izpostavila in ki bo tudi še posebej prišel do izraza v naslednjem sklopu in se nekako bil ne, tudi čez ostale predstavitve, je pa zbirateljski kanon. Oziroma, kaj je bilo prepoznalo kot vreden zbirateljski predmet in tudi tukaj je viden ta dinamičen preplet in medsebojni vpliv. Na eni strani je zbirateljska vnema v večjih centrih narekovala nabor točno določenih, najbolj zaželjenih predmetov, še posebej porcelan, keramika, lakirani izdelki, to so bili tisti, ki so, ki so na nek način tudi dvigovali status zbiratelja oziroma mu dajali ta status zbiratelja. In ta ideja se je tudi širila na obrobne predele, tudi na slovenski prostor, kar bo takoj v nadaljevanju predstavila kolegica Tina Berdajs, ampak po drugi strani je pa ravno izuzetost iz teh dominantnih krogov omogočila posameznikom, da so zbirateljsko vrednost prepoznali tudi v drugih predmetih in posredno tam tudi vplivali nazaj na publikovanje tega zbirateljskega kanona v centri. In tukaj bi ponovno omenila Ivana Spuška, ki je kot eden izmed prvih zbirateljev v posameznih kosih lesenega kitajskega pohištva prepoznal umetniško in sem zbirateljsko vrednost, medtem ko je bila večina takratnih, takratne Evrope bolj pod vplivom bogatega lakiranega pohištva z intarzijami, s ponopoščenimi intarzijami in tako naprej. Ali pa tudi primer Alme Krlin in njen nabor pahljač, ki bo tudi tako nadaljevanju predstavila Nataša Visočnik-Veržel, katerih njenih naboru pahljač se nahajajo pahljače, ki jih zahodni zbiratelji niso zbirali, kajti njih so predvsem zanimale pahljače izdelane za evropski trg. Medtem ko v Almini zbirki pa predvsem najdemo pahljače za domačo vsakdanjo uporabo. S tem se pa tudi odpre vprašanje, na kakšen način in kdaj vsakdanji predmeti in spominki postanejo zbirateljski predmet, kar bo kot rečeno podrobno prikazano v naslednjem sklopu. No in s tem bi jaz že kar povabila Tino Berdajs, da predstavi vlogo keramike in porcelana v zbirateljskem kanonu tudi v našem prostoru. Izvoli, Tina. Najlepša hvala. Ja, jaz se pa te tematike v centru periferije in tega odnosa nekako lotevam skozi zorni kot zbirateljstva vzhodnoazijske keramike, pogosto bolj specifično vzhodnoazijskega porcelana. Tukaj bi kar prosila naslednji slajd. Hvala. Ja, zbirateljstvo vzhodnoazijske keramike, specifično porcelana ima seveda na območju današnje Slovenije presenetljivo bogato zgodovino. Prvi kitajski porcelan, ali bolje rečeno posamezni kosi kitajskega porcelana, so v Evropo prišli že v 13. stoletju, ampak porcelan in pač izdelki iz porcelana so ostali zelo, zelo redki vsaj do nekje sredine 16. stoletja oziroma do časa, ko so Portugalci prvi vzpostavili direktne, kot Evropejci, direktne trgovske povezave s Kitajsko in s tem odprli številne nove možnosti za pomorsko trgovino z Azijo. No, in prav iz tega razloga, da je bil porcelan toliko časa še zelo redek, je zelo zanimivo, da je bil prvi kos porcelana na nekako širšem območju današnje Slovenije dokumentiran in pisan že leta 1618, spravi 1618, v popisu premoženja oziroma v zapuščinskem inventarju gospoda
Georga Bitofera, ki je bil v istem času odvetnik v Ljubljani, ampak tudi pripadnik plemstva. Seveda je takrat šlo še za kitajski porcelan. Ravno v tem času, se pravi v začetku 17. stoletja, so se ravno vzpostavljale močnejše trgovske povezave predvsem med Nizozemsko in Kitajsko. In tako lahko na podlagi tega, kar vemo, sklepamo, da je najzgodnejši dokumentirani porcelan na našem območju pravzaprav prišel sem preko takih velikih dražb, ki so jih periodično držali izvajali v Amsterdamu in na katerih so prodajali razne dobrine, uvožene iz Azije, med katerimi je tudi porcelan. Lahko pa bi tak porcelan prišel na naše območje tudi preko diplomatskih daril med posamezniki, kar je tudi bilo značilno v tistem času, da se slovo dogajalo. No in kot v drugih predeljih Evrope je tudi takrat na Kranjskem porcelan veljal za zelo prestižen material in je seveda užival velik ugled predvsem med premožnejšim slojem prebivalstva oziroma predvsem plemstvom. Ampak žal te dokumenti, pač zelo omejene dokumente imamo na voljo iz teh zgodnjih obdobij in nam nekako ne dajo žal nobenih informacij, kar se tiče različnih praks razstavljanja porcelanastih izdelkov. Niti nam ne dajo kakšnih bolj podobnih informacij o povezovanju in trgovskih mrežah znotraj Evrope, preko katerih se je porcelan prihajal na območje današnje Slovenije. Se pravi, podatki so precej skopi, ampak iz tega lahko vseeno potrdimo, da se na Slovenskem že zelo zgodaj pojavil porcelan vzhodnoazijskega izvora. No, kitajski in japonski porcelan se je po pojavu evropskega porcelana v začetku 18. stoletja nekako še vedno užival zelo poseben status in bil v očeh teh premožnejših ljudi še vedno vreden nekaj več kot evropski porcelan. Tudi iz dokumentov je razvidno, da je bil pogosto, so ga videli kot vrednega razlikovanja od drugih vrst keramike. Naprimer, razlikovali so med evropskim in porcelanom vzhodnoazijskega izvora ali pa med porcelanom vzhodnoazijskega izvora in recimo majolikom, ki je tudi druga vrsta keramike. No, tako je kljub vsemu ta pravi vzhodnoazijski porcelan tudi še tekom 18. stoletja še vedno predstavljal zelo močan simbol, s katerim so pač višji družbeni sloji nekako upravičevali in pa tudi potrjevali svoj položaj znotraj družbene hierarhije. Tukaj bi pa kar že prosila za naslednji slajd. Hvala. In ja, skozi analizo različnih dokumentov je tudi razvidno, da je kranjsko plemstvo začelo nekako v smislu zbiranja in pridobivanja vzhodnoazijskega porcelana. Tekom 18. stoletja postopoma nekako na nek način zaostajati, bi lahko rekli, za svojimi sodobniki, se pravi plemstvom v drugih delih Evrope. Sicer so in več kot očitno tudi na območju Slovenije imeli zelo močan občutek za prepoznavanje in cenjenje luksuznih predmetov in težnjo po zbiranju raznoraznih kuriozitet in podobnih zadev. Ampak če gledamo samo iz vidika zbiranja porcelana, je bilo število oziroma količina porcelanastih predmetov, ki so jih imeli v lasti kranjski plemiči, postopoma veliko manjše količine, manjše število predmetov, kot v drugih delih Evrope, kjer je v tem času porcelan postal veliko bolj dostopen in so tudi zbirke postajale ogromne. Eden izmed bolj očitnih razlogov za ta, bi rekli, počasi rastoč prepad, je bil seveda aktivno in donosno delovanje vzhodnoindijskih družb, predvsem Nizozemske in Britanije, kar je neposredno vplivalo na dostopnost dobrin, ki so bile na voljo izključno v tem času potem prek razširjenih trgovskih mrež v Evropi in ne ravno s neposrednimi stiki s Kitajsko in
naše območje, današnje Slovenije, predstavlja tudi odprtje deželnega muzeja za Kranjsko leta 1821, se pravi točno pred 200 leti. In vzhodnoazijski porcelan je takrat predstavljal ene prvih pridobitev muzeja, ki se nekako v 30-ih letih 19. stoletja začel javno objavljati vse donacije in nove pridobitve muzejskih zbirk in že v prvem tem seznamu oziroma popisu leta 1833 zasledimo kitajski in japonski porcelan, ki je bil darovan muzejski zbirki. No, med najvidnejšimi osebami tega časa, ki so delovanje muzeja, ki so darovale porcelanaste predmete v muzeju, sta bila tudi grof in grofica Hohenwart. Oba sta bila pripadnika visokega plemstva kranjskega. Potem je bil tudi znan ljubljanski mecen Viktor Smole, ki je bil nečak bolj znanega Andreja Smoleta. Potem je bila zelo opazna darovalka tudi baronica Lazarini in pa baron Jožef Švegel, znan diplomat. No in prav nekako, bi prosila še naslednji slajd, prosim. Hvala. Še za zaključek, no in pač prav raziskovanje teh osebnosti, ki sem jih naštela in seveda tudi drugih in njihovih zgodb nakazuje, da je samo nekako posedovanje vzhodnoazijskega porcelana premožnejšim slojem na Kranjskem v 19. stoletju, kar je že precej pozno, še vedno nekako pomagalo legitimirati njihov privilegiran položaj v družbi in na nek način tudi povezano z širšo evropsko plemiško dediščino. Ampak medtem, ko je nekako premožno plemstvo Zahodne Evrope v tem času že z veliko pozornosti in veliko znanja masovno akumuliralo take ogromne zbirke tisočerih kosov kitajskega, japonskega in tudi evropskega porcelana, so pa pri nas skoraj take neprimerljive finančne razmere kranjskega plemstva, pa tudi zelo, zelo omejena razpoložljivost blaga prek preprodajalcev nekako začela vplivati tudi na sprejem in dojemanje materijala, ki bi tudi v tem času nekako še vedno veljal za nek luksus oziroma kot neko kurioziteto. Pač še vedno med tem, ko sem se te pogledi v primerjavi s širšim evropskim območjem že zelo nekako spreminjali v tem času. No in to se kaže predvsem skozi raziskovanje tudi zelo obsežne zbirke vzhodnoazijske keramike, ki jo hranijo v Narodnem muzeju Slovenije, šteje več kot 200 kosov. In iz samo iz študija te ene zbirke je zelo razvidno, da so pravzaprav slovenski lastniki porcelana, tukaj uporabljam izraz lastniki, ker jih težko v smislu zbiranja porcelanih težko označimo kot zbiratelja. Da so pač slovenski oziroma kranjski lastniki porcelana se skoraj da nekako niso ukvarjali s kakovostjo ali pa natančnim izvorom, se pravi, ali je bilo kitajsko ali japonsko, važno je bilo, da je bilo iz prekomorja. Niti se niso pretirano ukvarjali z estetiko porcelana, ampak so nekako predvsem cenili njegovo materialno in simbolno konotacijo, ki jo je kot porcelan že kot material sam nosil. In ja, to bi bilo to. Hvala za priložnost, da sem lahko tole predstavila na kratko. Najlepša hvala, Tina, tudi za prikaz vloge porcelane keramike, kar je bilo tudi že omenjeno v okviru tega zbirateljskega kanona, kakšen pomen ima in seveda potem tudi ne v našem profilu snemati, tako da če si želite oziroma če imate zadržke, potem imate tudi možnost, ne, da lahko na nek način se zakrijete identiteto oziroma ugasnete kamere in tako naprej. Zdaj pa bi prosila kar naslednjo kolegico Natašo Visočnik-Gržel, ki pa bo predstavila pomen pahljač v slovenskih zbirkah.
Lep pozdrav vsem skupaj, hvala za predstavitev. Torej, moja tema so pahljače. Raziskujem pahljače, ki so v svoji dolgi, zelo dolgi zgodovini pridobile različno uporabnost, ne samo, da se z njimi hladimo, se z njimi niso del oblačilne kulture, kot kakšni okraski, komunikacijski pripomočki, z besedili, napisanimi pismi in pesmimi. Lahko so reklamni panoji, služijo kot pri verskih ritualih in obredih, kot je naprimer pri čajnem obredu na Japonskem in Kitajskem, gledaliških igrah, plesih in drugo. Hkrati seveda poleg vseh teh uporabnosti nosijo tudi estetsko vrednost, ki se je potem v zbirateljstvu kasneje izkazala za enega izmed tistih elementov, ki je seveda privabila zbiratelje, da so množično začeli se jih izbirati predvsem na prehodu iz 19. v 20. stoletje. Tako da, ja, prosim, če imajo za moj dobro. Tako da pahljače so hkrati kot zbirateljski predmet tudi zelo uporabne, so tudi zelo zaradi svoje prenosljivosti, majhnosti, so zelo praktične in je izredno hvaležen predmet za zbiranje. Zdaj, glede cene, to je nekoč veljale so za, tudi za cenejše izdelke, ki pa so se kasneje z prepoznavanjem njihove vrednosti in predvsem zaradi povpraševanja v zahodnem delu, na zahodnih trgih, spremenile tudi v precej višje cene. Tako da, kaj raziskujemo tukaj? Jaz raziskujem pahljače predvsem v treh zbirkah znotraj tega projekta, kjer se pojavljajo, to so zbirke Ivana Skuška, zbirke Alme Karlin in zbirka predmetov iz Azije in Južne Amerike. In pri tem se osredotočam predvsem na kitajske, japonske in korejske pahljače, čeprav so v teh zbirkah tudi indijske pahljače, so tudi tajvanske pahljače, ne, tajske pahljače in še indonezijske pahljačke, pahljače tudi iz Južne Amerike, ampak tukaj se osredotočamo na vzhodnoazijske. Zdaj, da jih nekako postavimo v svet, jih primerjam v tudi z drugimi pahljačami, zbirkami pahljač iz, predvsem iz obdobja, v katerih sta predvsem prve dve pahljači zbirka, dve zbirki pahljač iz zbirke Ivana Skuška in zbirke Alme Karlin prišli, se pravi, to je začetek 20. stoletja in nekako, kolikor se le da preko spleta, ne, primerjam z zbirkami, kot so zbirka Lady Charlotte Elizabeth iz Velike Britanije, potem je iz v Cambridgeu zbirka Leonarda Messla in še ena zbirka, zelo bogata zbirka Esther Oldham iz Bostona v Združenih državah Amerike. Zdaj, glavne značilnosti teh razlik, ne, se pravi, v čem se razlikujejo te naše pahljače, je bilo že prej nekaj omenjeno, ko je kolegica Nataša Vampel Suhadolnik omenila, da seveda je odvisno zbiranje oziroma predvsem od nekega družbeno-ekonomskega položaja zbiratelja. To je ena stvar, druga seveda, ali ljudje tudi, ne, pri teh zbirkah vidimo predvsem, ali ljudje tudi potujejo, kajti vse te zbirke, ki sem jih tri omenila, svetovne, v dovenem primeru ni zbiratelj potoval, tako kot je bilo to pri nas, pri Ivanu Skušku in Almi Karlin. To je že ena velika razlika. Te zbirke so, pahljače iz teh zbirk so bile predvsem kupljene na trgih in na teh trgih so, že druga razlika je pa, da so bile tam pahljače predvsem narejene za evropski oziroma ameriški trg. Se pravi, da so se tako prilagodile, hkrati tudi nekako pomešale z okusom teh seveda kupcev, medtem ko pa sta Ivan Skušek
Ježek in Alma Krlin kupovala direktno, bi rekli, pri izvoru in s tem tudi nekako bolj pridobila, bi rekli, v narekovajih seveda prave pahljače. Predvsem pri Almi Krli vidimo, da so to pahljače za vsakdanjo rabo. Prosim, če na naslednjo, naslednji. In so v nekaterih, zaradi tega so tudi seveda v od preostalih zbirkah se ne pojavljajo, predvsem če vidimo to pahljačo, te dve pahljači na desni strani, so pahljače, ki so večkrat natisnjene, se pravi natisnjene pahljače, ki so za večkratno uporabo in take pahljače redko najdemo v zbirkah, zahodnih zbirkah, zato ker so bile to pahljače, ki so jih uporabljali ljudje na ulicah in so se seveda tudi velikokrat hitro uničile, so se potem ponovno lahko uporabile tiski na drugih pahljačah oziroma ogrodje se uporabilo. Tako da pahljača nam predstavlja iz tega vidika, kaj raziskujemo pri pahljači, seveda nam predstavlja neke posamezne kulture, dve kakšne značilnosti, pridobimo znanje o teh pahljačah, seveda nam predstavlja tudi neko znanje, raznolikost motivov, način izdelave pahljač, potem materiale lahko preučujemo, potem vidimo variacije, ker raziskujem in primerjam vse tri države hkrati, vidimo variacije, ki se pojavljajo, ki so hkrati so raznolike znotraj ene države, hkrati pa se pojavljajo podobni elementi, podobni motivi tudi med vsemi tremi državami, Kitajsko, Japonsko in Korejo, s cvetjem, na primer, z uporabo določene tehnike, kajti tudi skozi zgodovino ugotavljamo, da so seveda so medsebojno vplivali tudi na sam razvoj materialne izdelave, kot tudi seveda motivike in raznih oblik. Torej, če na kratko zaključimo, je nekaj v teh zbirkah, predvsem sem do zdaj raziskovala Skuškovo in zbirko Alme Krlin, je nekaj, kar nekaj primerov, ki so redke tudi na svetovni ravni, se pravi, da jih ne najdemo v zbirkah zahodnih zbirkah, tako kot v Veliki Britaniji, na primer, ali v Združenih državah Amerike. Predvsem gledamo, seveda glede na čas, v katerem so te pahljače bile pridobljene in seveda tudi okolje, v katerih so bile pridobljene. Čeprav smo slišali, da veliko krat so te bolj kakovostne primerjave s temi vsakdanjimi pahljačami, vendar so ravno zaradi tega potem naše pahljače, mi rekli naše pahljače, redke in lahko jih izpostavimo in nekako postavimo v ta svetovni na svetovno muzealsko področje kot res redke tako in seveda posebne iz tega vidika. Tako tudi korejske pahljače, naprimer, kot vidimo na levi strani pahljačo, so zelo redko se pojavljajo, mogoče ena pahljača na zbirko ali pa sploh nobena, mi pa imamo, lahko rečemo, kar dve v zbirki Alme Krlin. Zanimivo je tudi, kako so jih, naprimer, ena zgodba, te pahljače, za na konec povem anekdoto, da kako je dobila to pahljačo, da je srečala, seveda imela v Seulu, ko je potovala, imela vodiča, ki je na koncu te poti, ko sta hodila po mestu, podaril dve pahljači in je bila seveda, to sta tudi edini dve pahljači iz Koreje, ki jih imamo v naših zbirkah slovenskih. Tukaj bi zaključila. Hvala. Najlepša hvala, Nataša, tudi tebi za tak slikovit in pester prikaz vloge pahljač kot zbirateljskega predmeta v slovenskem prostoru, pa seveda v primerjalni perspektivi.
Kot je omenila Nataša, mogoče bi sam še to dodala oziroma še enkrat poudarila ta vidik, da zdaj, ko nekako analiziramo te večje, te sistematično analiziramo zbirke v slovenskih institucijah, se je res pokazalo, da imamo v teh zbirkah prave zaklade, kar se tiče redkosti, iz najrazličnejših razlogov, tako kot je nekaj primerov teh plahljač. Lahko z vami delim še naslednjo. Zanimivo, da smo v času mednarodnega simpozija, ki je potekal leta 2019, gostili tudi zelo znano strokovnjakinjo za kitajsko numizmatiko in je bila nadvse šokirana in vzhičena, ko je v zbirki etnografskega muzeja našla papirnate kovance. Namreč ti papirnati kovanci so praktično že izginili iz uporabe, nikjer jih tudi ni zasledila, je pa bila z njimi seznanjena, ko strokovnjakinja veliko brala o tem gradivu in jih tudi prvič potem videla v teh zbirkah, tako da tudi je tudi ena tista, tisti vidik, ki se zdaj vedno bolj kaže pri tej analizi. Je pa seveda iz tega bilo tudi vidna ta medsebojna izgradnja, predvsem ta, kako ta mobilnost tudi vpliva na prepoznavanje posameznih predmetov kot zbirateljskih predmetov oziroma neke vrste stalna transformacija kanona zbirateljskih predmetov, ne, ki kaže tudi, kako so vsakdani predmeti, spominki in tudi drugi, mogoče malo bolj nenavadni predmeti, ker naenkrat postali del tega kanona in kako se gibljajo med temi uveljavljenimi kategorijami. No in to bo tudi ta sklop, ki ste bo bolj podrobno obravnaval v nadaljevanju, tako da zdaj kar besedi vabim kolegico Majo Veselič. Dobar dan, lepo pozdravljeni. Torej, jaz sem samo nekaj uvodnih besed v ta drugi sklop povedala. V drugi polovici 19. stoletja in potem še bolj očitno na prehodu v 20. stoletje, ne, se zgodijo radikalne spremembe, ki omogočajo tehnološke, tudi družbene, ki omogočajo vedno večjemu številu ljudi, da potuje v vzhodno Azijo. Zdaj, kaj so te spremembe? Recimo, prvo je razmerje moči med vzhodnoazijskimi državami, zlasti kitajsko, tudi japonsko in evropskimi državami, a ne, ki prisilijo predvsem s to vojaško premočjo skozi svoje gospodarske interese, da se ti dve državi odpreta za trgovino in tudi sicer za tuje obiskovalce. Ne, in naenkrat se na Kitajskem, na Japonskem, tudi v Koreji pojavi večje število tujcev, zahodnjakov, recimo seveda tu so pomorščaki, vojaki, trgovci, misionarji, ampak postopoma pa se jim pridružijo tudi razni raziskovalci in vedno bolj tudi recimo temu običajni ljudje ali ljudje srednjega razreda. Namreč tehnološki napredki, zlasti tisti, ki so povezani z parniki, parno tehnologijo, uveljavljanje prvih rednih ladijskih linij in podobne stvari, omogočijo večjemu številu ljudi, da potuje, ne, hkrati pa ta nov srednji razred tudi zaradi sprememb družbenih dobiva vedno več prostega časa, ki mu take vrste udejstvovanje omogoča. No in ko s tem prihodom zelo, bom rekla, običajnih ljudi ali pa zelo raznolikih skupin ljudi v vzhodno Azijo in seveda z njihovim množičnim prihodom, se pojavijo tudi potrebe po kakšnih manjših, bolj priročnih, tudi bolj dostopnih cenovno zbirateljskih predmetih oziroma spominkih, ki lahko potem prej ali slej služijo tudi kot zbirateljski predmet. Tako se recimo pojavijo v drugi polovici, pa še posebej proti koncu 19. stoletja, zlasti v pristaniških mestih, predmeti, kot so fotografski albumi z lepimi platnicami, potem recimo razglednice, ki kot en tak maničen predmet zbirateljski zavzamejo v bistvu cel svet, ne samo vzhodno Azijo, pipe za kajenje opija, razne vezenine, ki so namenjene posebej za tuj trg in tako naprej. Pač vrsta tudi keramika, ki je cenejša, manj kvalitetna, ampak dosegljiva tem novim obiskovalcem vzhodne Azije.
No, s temi novimi zbirateljskimi trendi seveda se pojavi cela vrsta novih, prvotno mogoče nekanoničnih, potem pa vedno bolj tudi kanoničnih zbirateljskih predmetov. In ti prav ti so predmet naše debate v tem drugem sklopu. Tukaj bi pa še mogoče izpostavila, ne, kar je že Nataša povedala v uvodu, ko pridejo ti ljudje, ki mogoče niso toliko zaznamovani z idejami, kaj je treba zbirati, kaj je primerno za zbiranje, kaj je vredno zbiranja, ne, se potem pojavijo tudi relativno nenavadni zbirateljski predmeti, enega takega, precej neobičajnega, bomo tudi srečali v današnjih predstavitvah. No, zdaj bi jaz besedo kar prepustila kolegici Čikako Šigemori Bučar, ki bo predstavila predmete, ki so jih zbirali oziroma iz Vzhodne Azije sabo prinašali pomorščaki. Ja, hvala za predstavitev in uvodne besede. No, tukaj se pravi naslov našega sklopa, novi in nenavadni zbirateljski predmeti na prehodu stoletja. Tukaj sta že dve ključni besedi tudi za mojo predstavitev, torej nenavadno v smislu, kateri predmet sem obravnavala, potem pa prehod stoletja tudi, ker pri nas v Sloveniji imamo te vzhodnoazijske predmete od proti koncu 19. stoletja in potem veliko iz začetka 20. stoletja. In to obdobje je ravno v zvezi z mojim raziskovanjem z japonskimi starimi razglednicami se ujema. Ne? Takrat je bil seveda, tako kot je kolegica Maja Veselič povedala, je bil boom teh razglednic z različnimi fotografijami, tudi včasih risbami in teh je kar nekaj v Sloveniji. Prosim za naslednji slajd. Ja, tukaj sem na ključno besedo pomorščaki, sem naštela nekaj najstarejših japonskih razglednic, ki sem jih doslej locirala znotraj Slovenije. Najstarejša, oziroma tukaj so štiri razglednice v Nuku, ki sem jih identificirala v enem od mojih bivših člankov. To je od Jožefa Oberaignerja, ki je bil na Japonskem oziroma na Kitajskem in tudi na Japonskem 1899. Takrat so bili pomorščaki bili iz različnih koncev današnje Slovenije, zelo dobro izobraženi in so tudi napisali besedilo na teh razglednicah zelo korektno, natančno, z datumi in kraji. Tako da smo kar dovolj zgodaj lahko identificirali, kdo je bil, ki je poslal te razglednice, če so bile seveda razglednice uporabljene. Torej, on je bil na ladi Kaiserin Elizabeth. Potem naslednja razglednica je iz leta 1900, to je v zasebni zbirki, ampak ta Vilfan je tudi pisal svoji, sicer Jožef je pisal ta prejšnji, Jožef je pisal o svoji teti, stricu in podobno iz Snežnika današnjega, tam, kjer kolegica Nataša Vampel-Sohadovnik stanuje, sosednji, ne, grad, tako rekoč. No, in ta Vilfan, on je pisal, on je bil na ladi Aspern in je pisal o svoji zaročenki na Dunaju. Potem pa sem našla tudi par razglednic tam v biblioteki Sadzu.
Ivan Jagar, verjetno ga poznate kot arhitekta, ki je šel v službi Avstro-Ugarske v Peking in potem naprej se je odločil, da gre na, v Ameriko, ampak na, na poti je tudi na Japonskem bil verjetno en teden do 10 dni, je tudi z datumi pisal svoji zaročenki. Potem pa imamo več zbirk v Pomorskem muzeju Sergeja Mašere v Piranu in tam je ta album Ivana Korsiča, ki je zelo zanimiv zaradi tega, ker on sam ni nikoli šel v Vzhodno Azijo, ampak je bil duhovnik in je dobival razglednice iz vseh koncev sveta, ne samo iz Azije, ampak tudi iz Afrike in podobno. In je vse lepo sortirano v treh albumih, se mi zdi, med letom 1904 in 1914. Tako vidite, ne, kaj vse najdemo, mislim, lahko da se najde še kaj, ampak v glavnem te razglednice so od pomorščakov ali od tistih bolj pomembnih ljudi, ki so bili v službi Avstro-Ugarske. In to je na Japonskem sta pa obdobji Meiji in Taisho, kot vidite. Prej je bila omenjena Alma Karlin, ona je šla na Japonsko leta 1922-23, nekaj takega, se pravi že globoko v obdobju Taisho. Je pa malo drugače od tega časa v znotraj Meijija. Zdaj pa naprej. Aha, no, zdaj v mojem članku ja, 2020 že, ja, sem obravnavala kozuko oziroma dva kosa ročaja kozuke, ki sta danes v, v Piranu. In najprej tukaj na tem slajdu vidite, kaj je to kozuka, se pravi, to je del japonskega meča, ne? Se pravi, torej, ja, hvala, ja, Maja, ja, torej, to je manjši nož, ki je zraven tega japonskega meča, ki je narisan, in ima svojo funkcijo. Ko pa vzameš ven, je videti takole na desni strani na fotografiji, se pravi, ja, ročaj. Samo ročaj se tudi imenuje kozuka, ampak pravzaprav kozuka pomeni ta mali nož skupaj. In spodaj imamo pa to sliko, spodaj in na desni strani sta dva kosa kozuke, ki smo jo našli. Najprej, ko sem prvič pogledala, to je že ene 3-4 leta nazaj, ko sem prvič zagledala, nisem vedela, kaj sta ta dva kosa, kovinska kosa. Nekako to je 20 ali 18 centimetrov in širina je morda 1 centimetr po pol. To je napisano v članku čisto točno. Ampak potem na poti nazaj z avtom sem razmišljala iz Pirana, kaj bi to bilo in sem se spomnila, da sem bila nekje na japonskem muzejskem prostoru. Verjetno je bilo to v Tokiju, v Uenu, v državnem muzeju in tam sem, mislim, da sem videla v vitrinah oziroma pod steklom več 100 ali morda 1000 takih kosov. In to je tak, takrat, ko je bilo že v obdobju Meiji, ko ni bilo več, niso niti smeli nositi te meče in podobno, so prodajali te stvari in ta del ročaj je bil zelo lepo oblikovan z različnimi vzorci in je bilo to zelo zanimivo za tuje obiskovalce, očitno. No, in potem smo začeli tudi raziskovati v literaturi, tudi kje so kolekcije teh kozuk.
v Franciji, v Ameriki in podobno, tako da vemo, kaj je to in da smo veseli, da imamo tudi kozuke v Sloveniji, zelo redko. Ja, mislim, da v na razstavi 2017 za samurajski, kako se je imenovalo v Narodnem muzeju, tam so bili še dva ali trije taki kosi podobni iz zasebne zbirke. Ja, zdaj pa naprej, to je, no, ugotovili smo, da je Anton Dolenc, ki je bil kot že izkušen pomoščak takrat, bil na ladji Panther, na torpedni križarki 1909-1910, bil na tej ladji in je šel v Vzhodno Azijo prvič, ladja je šla tretjič, ampak on sam je bil, je potoval drugod v Ameriko in podobno, ampak prvič v Vzhodno Azijo. In mislim, da lahko rečem že 95% sigurno, da je ta dva kosa kupo leta 1910 ali v Kobeju ali v Yokohami. Zato, ker te dve mesti sta bili zelo razviti tudi za tuje obiskovalce, tam je stala ladja dalj časa, v Kobeju 5 dni, v Yokohami tudi 1 teden, tako da najbolj verjetno je on tam kupo ta dva kosa. Potem kasneje smo pogledali, kaj vse je pusto oziroma prineslo iz Vzhodne Azije v slovenski prostor in smo ugotovili, da je njegova zapuščina v dveh različnih muzejih v Sloveniji. Se pravi, en muzej je ta v Piranu. 1964 je ta muzej odkupil od Edvarda Dolenca, edinega sorodnika. On sam ni imel otrok, ampak je bil nečak, se mi zdi njegov. Ne? In skoraj istočasno, eno leto predtem, je pa Slovenski etnografski muzej, takrat je bil oddelek tudi neevropskih kultur, je kupo od istega človeka, Dolenca, kitajske in korejske predmete. Tako da, če hočemo več raziskati o tem zbiratelju, moramo oba muzeja obiskati in si predstaviti, kako je bilo kakšen kaj si je lahko privoščil in kakšen pomen ima posamezen predmet za njega in njegovo družino morda in krog. Tako. Ja, če bojo vprašanja, bom posamezno odgovorila, bi pustila tako, kot je, ker je, če začnem brati, je pa preveč, ne, se mi zdi. Prav, najlepša hvala, Čikako. Zdaj bomo kar brez velikih ceremonij prišli na naslednjo predstavitev Klare Hrvatin o golobih piščalih iz Kuškove zbirke. Verjamem, da tudi vi pred tem še niste slišali za golobje piščali kot zbirateljski predmet. Klara, izvoli. Klara, če kaj govoriš, imaš mikrofon izklopljen. Se opravičujem, bom še enkrat začela. Lepo pozdravljeni vsi skupaj. No, kot primer še enih nenavadnih predmetov vam bom predstavila golobje piščali iz Kuškove zbirke. Pa bi prosila za prvi slajd. No, golobja piščal je majhno glasbilo, ki ga lahko umestimo v skupino tako imenovanih eolskih glasbenih instrumentov. S pomočjo vretena se glasbilo pripne na rep goloba, tako da proizvajajo zvok med tem, ko letijo. Piščal je navadno izdelana iz lahkih materialov, seveda,
kot sta buča in bambus in tudi polakirana. No, v veliko primerih pa izdelovalci tudi potem obogatijo podobo z graviranimi vzorci ali pa celo okrasi iz slonovine. V preteklosti je zvok golobih piščali predstavljal prepoznaven zvok Pekinga, ki se dan danes počasi izgublja, čeprav zadnje čase doživlja zelo zanimive, modernejše oživitve. No, tukaj na slajdu lahko vidite primer bučnega tipa te piščali. Kot vidite, je sestavljen zgoraj iz pokrovčka, potem imamo režo ali zares, skozi tukaj gre zrak, ne, ko je pripet na golobčka, potem vse te male kroglice, ki so tako na pokrovčku, kot tudi na sami izdolbeni buči, se imenujejo podpiščali ali pa pomožne piščali. No, potem od številko 5, ne vem, če se vidi, malo majhno je, je buča, se pravi spraznjena, no in na koncu je še ploščica za navezavo piščali na goloba, navadno je iz lesa, v nekaterih primerih tudi iz slonovine, ki ima tudi to majhno luknico, se pravi, s katero privežejo potem s pomočjo te ploščice piščalna golobčka. Ne? No in sedaj si bomo pogledali video posnetek, kako izgleda ta privez, no, v našem primeru bučnega tipa, te piščalina golobčka. Predvsem bi vas pa tudi pazila, da ste pozorni na zvok, se pravi, kakšen zvok v bistvu proizvajajo te piščali. Pa bi lepo prosila Majo od minutke 57 naprej. Pa ne bo šlo. Ja, hvala. To je tudi tradicionalno, fengshao yi le, hua ge de shao. To je xiao shao feng liang ge, da shao ke yi feng si ge. Xi ji da shi Mei Lan Fang shuo de shi kong zhong de jiao xiang yue. Ja, toliko. Najlepša hvala. No, pa gremo na naslednji slajd. Si bomo pobližje pogledali golobje piščali iz Kuškove zbirke. No, Slovenski etnografski muzej hrani zbirko 14 golobih piščali, ki jih lahko glede na njihove oblike razdelimo v tri skupine. Tukaj na levi strani lahko vidite tako imenovan bučni tip, ki smo ga sedaj videli na golobčku. To je tudi najpogostejši v sami zbirki. Potem imamo cevni tip, ta na sredini fotografija, in pa kombinirani tip, zadnja fotografija na desni. Ne? No, Skuškova zbirka je zelo raznolika in predstavlja v glavnem te tri tipe golobih piščali, pri čemer enega od tipov, tako imenovanega ploščadnega, ne poseduje. Ne? No, številnejši primerki so prav tako kombiniranega tipa. Zdaj, zakaj kombinirani? Lahko že po sliki vidite, se pravi, ima poleg buče ima več cevi, ne? Poleg sprednje cevi ima tudi zadaj večjo oziroma širšo cev. Ta se imenuje golobja piščal sedmih zvezd. Recimo, se pravi, vsaka piščalka ima tudi, piščal ima tudi svoje posebno imene, predvsem pri teh kombiniranih tipih. No, za razliko od številčnosti piščali bučnega in kombiniranega tipa, pa lahko v Skuškovi zbirki najdemo le en tale dvocevni tip, ki ga odlikujejo zelo čiste linije, ponavadi je v celoti, oziroma ta naš je v celoti izdelan iz bambusa in ima naravno barvo in predvsem za njega je značilen čisti ton, pri čemer tukaj z fotografije ni razvidno, ena cev je krajša, druga je daljša, se pravi, krajša cev je uglašena višje od daljše cevine. No, vsak tip teh golobih piščali ima seveda svoj značilni zvok. Če bi si jih zamislili v skupni postavitvi, naj bi bučni tip predstavljal basovski ton, cevni tip potem sopranske in altovske, kombinirani tip pa sam po sebi vsebuje vse omenjene tone, ker lahko glede na svojo sestavo, se pravi buča, cev in pa različne podpiščali, proizvaja tone različnih leg. Na kakovost zvoka potem seveda tudi vpliva material same piščali in pa število teh tako imenovanih podpiščali. Ne?
No, bi prosila za še naslednji slajd. Zdaj, sama kvaliteta izdelave in zvoka golobih piščali naj bi se ločevala tudi glede na oblikovalce golobih piščali. Ne? Najpomembnejši med njimi nosijo posebno oznako oziroma tako imenovan logotip, ki ga vrežejo, ne, na to golobjo piščal. Zdaj, čeprav na večini golobih piščali iz Kuškove zbirke najdemo vrezane oznake, tukaj vidite ponazoritev nekaterih vrezanih oznak, le te, se pravi, ne predstavljajo logotipe izdelovalcev oziroma jih ne moremo uvrstiti med glavne izdelovalce. No, v glavnem jih, vse skupaj jih je 8 teh glavnih slavnih, bom rekla, izdelovalcev golobih piščali, ampak gre verjetno v večino primerov za dela bolj amaterjev. Ne? Tako. No, mogoče še za zaključek. Verjetno jih, ne, se upravičujem, še nazaj, tako, ja. No, verjetno golobje piščali sodijo v kulturno zakladnico, ki jo je Bertolt Laufer ob zbiranju kitajskih artefaktov po boksarski vstaji označil kot tiste, katerih se je kazal, naj bi se kazal duh kitajskega ljudstva, ne, in ne v najdražjem porcelanu in drugih dragocenostih cesarske palače. Poleg tega so toliko bolj tudi pomembne zato, ker vemo, da so bile golobje piščali na listi umetnin oziroma predmetov, ki bi jih bili primorani uničiti med političnim gibanjem kitajske kulturne revolucije. Ne? Toliko res na kratko. Če vas zanima več, si lahko preberete v prispevku v glasniku Slovenskega etnološkega društva. No, mogoče za konec bi vas pa pozvala še na eno zagonetko. Vemo, da spravi te golobje piščali niso edini predmet v zbirki, ki bi mu lahko določili nenavadnost, ampak imamo tudi druge predmete in tukaj imam za vas pripravljen en kratko raziskovalno, se pravi zagonetko. Kaj mislite, kaj bi bil ta predmet, katere slike so pred vami? Zdaj, teh primerkov je v Skuškovi zbirki okoli 5 ali 6. Tukaj imate slika 1, je en predmet, potem v sliki 2 pa vidite notranjost, pokrovček in pa, se pravi, notranjost pokrovčka tega predmeta. Lahko vam pomagam samo s tem, da je ta predmet tudi vezan na to kulturo, se pravi zvočnost kitajske, preference zvoka, ki ga imajo oziroma so ga imeli radi Kitajci tudi v preteklosti. Tako, toliko z moje strani, najlepša hvala. Hvala, Klara. Ugibanja in stave se lahko odvijajo, ne, med ostalimi predstavitvami v slepetalnici. Upam pa, da nam boš potem na koncu vseeno razkrila, da nas ne boš poslala domov z neodgovorjenimi vprašanji. Hvala lepa. No, zdaj bom pa besedo predala kar sama sebi in sicer še z zadnjim prispevkom v tem sklopu bolj navadnih oziroma in nenavadnih, novih in nenavadnih zbirateljskih predmetov. V njem bom zelo na kratko predstavila funkcije, ki so razglednice, ki jih imajo razglednice v zbirki Alme Karlin za njeno zbirateljico. Zdaj, med številnimi predmeti, ki so mnogi od njih ste že slišali povsem vsakdanje narave, ki jih je Alma Karlin prinesla svojega 8-letnega potovanja, je tudi nekaj sto, tam približno 300-350 razglednic iz vzhodne Azije, ki so del njene širše zbirke razglednic, v kateri so tudi take z motivi iz drugih koncev sveta. In medtem, ko je ta druge večinoma prejela po pošti od svojih znancev ali pa jih je iz svojega bivanja recimo v Londonu in potem v Skandinaviji sama pisala domov, so vzhodnoazijske razglednice razen v redkih primerih ostale neodposlane. Vidimo tukaj naprimer tudi en tak primer. Ne? Ampak take so večina razglednic z japonskimi, korejskimi, kitajskimi in tajvanskimi motivi je takih. No, to iz tega lahko seveda sklepamo, da ne glede na to, kako jih je pridobila, ali jih je kupila, ali jih je kdo podaril, da je te razglednice obdržala za svojo lastno rabo. In res v prvem delu svojega potopisa, samotno potovanje na enem mestu, sicer ne na vzhodno, v delu v vzhodni Aziji, ampak malo kasneje, potrdi,
da je razglednice kupovala za opremo svojih člankov ter za lastno zbirko. Da vemo, da Alma Karlin je, se je preživljala kot novinarka oziroma pisateljica in piska. Predvidevamo lahko, da je rokopisom, ne, ki jih je pošiljala različnim medijskim hišam v objavo, priložila tudi kakšno razglednico. To je bilo namreč v skladu s tedanjimi pričakovanji, da so potopisi in poročila iz oddaljenih delov sveta opremljeni tudi s fotografskim gradivom. Se pravi, v 20. letih, ne, ko je 20. stoletja, ko je ona potovala, je bila fotografska tehnologija že zelo razvita, kamere so bile že zelo priročne, prenosne, ni bilo več treba enega motiva, ne, se fokusirati na njega, ne vem kako dolgo, zato da si ga lahko posnel. Torej, fotoaparati so postali nekak standardna oprema popotnikov in turistov. V njenem tem istem potopisu je ena opaska, iz katere lahko sklepamo, da je imela vsaj del poti, ne, tudi Alma Karlin sabo fotoaparat, pa se vseeno zdi, glede na množičnost, pa tudi na neke druge indikatorje, da so razglednice za njo predstavljale cenejši nadomestek za fotografije. Da so bile za njo pa zbirateljski predmet, ne, pa vidimo tudi recimo tukaj po takih fizičnih znakih, ki jasno nakazuje, da je ta razglednica nekdaj bila nekje nalepljena, verjetno v albumu. Zdaj, jaz sama sicer nisem našla nobene razglednice, nobenega primera članka, objavljenega članka, ki bi bil opremljen z eno od njenih razglednic, ampak naprimer ta primer, ki ga vidimo tukaj zdaj, če lahko razberete to njeno drobno pisavo, pa še nemško je, ne, v katerem opisuje, to je veliki kitajski zid, veliki zid, no, pri prelazu Nankov, je bil zgrajen, je zgradilo več kot 700 tisoč delavcev, potem pravi, ne, in da se razteza od obale, kjer je danes Bejdajh, do Tibeta. Ne, in tak nek opis si lahko predstavljamo, da je bil priložen ali bi lahko bil v nekem članku pod fotografijo naveden. Ne. Tudi ni zelo tipičen, zato menim, da prav ta napis mogoče ni v prvi vrsti služil njej sami, ampak nekomu drugemu, ki mu je to razglednico za nekaj časa posodila. Torej obe rabi razglednic, ki sem omenila, se pravi tako zbiranje kot tudi oprema člankov, ne, v bistvu posnemata rabo fotografij med popotniki, raziskovalci, avanturisti in turisti. A ne? In služita, tako kot njim, tudi Almi Karlin za potrditev, za nek dokaz, za legitimacijo, da je kraje, v katerih je piše res obiskala, da so njena prva osebna opažanja in nasploh njena poročila, ne, o teh deželah verodostojna in da ni bila samo neka turistka, ampak polnokrvna raziskovalka. No, poleg tega, teh dveh relativno bi rekli standardnih rab, menim, ne, da so razglednice Almi Karlin služile tudi do neke mere kot spominek na kraje, ki jih je obiskovala, torej, da so imele neko tudi bolj osebno vrednost. O tem poleg primerjave s potopisom, tukaj vidimo eno primerjavo, ne, razglednice, to spodaj je opis, ki ga je ona na hrbtno stran pripisala, se pravi gonjač kamel na ulici Hataman, to je ena ulica, ki je bila zelo popularna med domačimi in tujimi obiskovalci, del tega Kitaja, tako imenovanega kitajskega mesta, a ne, in to je pa potem citat iz njenega potopisa Samotno potovanje. Ne. Torej, poleg teh dveh primerjav, torej, kjer vidimo, da opis in podoba nekako so upadata, se na nekaterih razglednicah pojavijo tudi opaske, kot recimo tukaj sem bila ali pa čez ta most sem šla ali kaj podobnega. Se pravi, imajo neko čist njeno osebno noto, ne? Njej sami nekaj pomenijo. No, po mojih izsledkih pa so imele razglednice za Almo Karlin še eno funkcijo in sicer kot študijsko gradivo. To je morda najbolj očitno pri razglednicah Stajvana, torej z motivi Stajvana. Za razliko od ostalih, ki so po motivih precej raznolike razglednice, se pravi, prikazujejo svetišča, ulično življenje, znamenite stavbe,
turistične atrakcije in podobno. Ne? Zelo veliko je takih z religioznimi motivi. No, ampak za razliko od vseh teh ostalih razglednic iz Japonske, Koreje in Kitajske, ki so po motivih, torej kot rečeno, precej raznolike, med tajvanskimi motivi najdemo izključno tajvanske staroselce. Se pravi, vse razglednice, ki prikazujejo, kaj na Tajvanu uprizarjajo, upodabljajo tajvanske staroselce. In te razglednice sodijo v tip etnoloških oziroma folklorističnih razglednic, ki so bile v začetku 20. stoletja zelo popularne na Japonskem. Izdajale so jih državne institucije, pa tudi zasebni založniki, z namenom, da prikažejo bodisi življenje Japoncev, sploh še v obdobju Meiji ali pa življenje japonskih kmetov. Ne, tiste razglednice so bile namenjene bolj tujim obiskovalcem, bodisi, da te etnološke razglednice prikazujejo življenje v kolonijah. A ne, takrat, ko je, Alma, ko je bila Alma Karlin na Tajvanu, je bil ta že 30 let, ne, japonska kolonija, tudi v Koreji je bila že v času japonske kolonizacije. No in zanimivo je, ne, da so na teh tajvanskih razglednicah so v resnici celo reproducirane fotografije japonskih antropologov, se pravi teh raziskovalcev, ki so šli raziskovati tajvanske staroselce. In nekatere od njih so bile posnete pravzaprav že 20 leti pred njenim prihodom na Tajvan, se pravi v začetku 20. stoletja. Ne, in so tudi zelo tipične, tipično žanrsko tipične za vizualno antropologijo tistega časa. Ne, razglednice so fotografije so za antropologe v tistem času postale ena pomembna metoda raziskovanja in, ne, in zelo tipične so bile take tipične upodobitve predstavnikov posameznih ljudstev, ki prikazujejo njihovo nošo, bivalno kulturo, tipično upravila in podobno. Ne. Almo Karlin so tajvanski staroselci nad vse fascinirali. Mislim, nasploh tudi sama poroča o tem, ko govori o svojih motivih, ne, so jo zanimali manj raziskani kraji, manj raziskane družbe in kulture, nenavadne prakse, religiozne in druge. Ne. In čeprav je ona sama, ko je bila na Tajvanu, to je bila na Tajvanu je bila kak mesec dni, obiskala le eno japonsko policijsko postojanko na ozemlju ljudstva Tajal, je v svojih popotnih skicah, torej v poročilih, ki jih je pošiljala že tako iz poti v celjski časnik Ciljer Zeitung in potem deloma v potopisu, torej v knjigi, ki jo je izdala kasneje po vrnitvi, opisala tudi druga staroselska ljudstva. Se pravi, ne samo ta, pri katerih je bila, oziroma ne samo tistih doživeti, ki jih je tam sama doživela, ne, ampak je opisala tudi druge staroselce tajvanske. In zdaj, če pogledate te razglednice, vidite, da imajo napise tako v japonščini natisnjene, a ne, napise, podnapise kot v angleščini. No in na vse te razglednice tudi Alma Karlin zade ročno pripisala svoje podnapise. Ne. Tukaj piše na tele, recimo Bonuni z svojimi hišami iz Krilovca, to so pa divjaki Coj z Formoze. Ne. In zdaj, če primerjamo vse te napise, lahko vidimo, da so ti japonski napisi dosti bolj specifični, zelo specifično označujejo neko lokacijo, kjer je ta fotografija posneta, v bistvu pod etnično skupino. Ne. Medtem ko angleški v bistvu govorijo bolj nasplošno, dobro, ta je sicer malo bolj specifičen tukaj, ampak veliko krat so te fotografije oziroma razglednice podnaslovljene kot tajvanski domorodci ali pa tajvanski divjaki ali kaj podobnega. Ne, ročni pripisi Alme Karlin so po eni strani manj precizni od teh japonskih, ki zelo natančno opredelijo, ne, za katero naselbino gre, ampak veliko bolj konkretni kot tisti v angleščini. In ti njeni napisi, Bununi, Cuo, v bistvu sledijo v klasifikaciji plemen oziroma etničnih skupin, ki so jo uvedli japonski raziskovalci tajvanskih staroselcev. In če bi pogledali njena poročilo v popotnih skicah zlasti, ne, bi videli, da so ti opisi njeni zelo primerjalno naravnani, zelo leksikografski, zelo sistematično popišajo značilnosti posameznih staroselskih skupnosti. No, v resnici je tudi ta raba razglednic, ne, se pravi kot študijskega gradiva v skladu z njeno lastno samo podobo raziskovalke, opisovalke in razlagalke tujega in neznanega. Zdaj, glede na to, da smo že na tesnem s časom, bom jaz kar tukaj končala s to svojo kratko predstavitvijo.
In naj še samo za še enkrat na kratko povzamem, ne, videli smo, da ta neke vrste množičnost potovanj v vzhodno Azijo prinese različne zbirateljske, nove zbirateljske predmete, da so ti v veliki meri odvisni od materialnih pogojev, ne teh zbirateljev oziroma turistov, po drugi strani so tudi odvisni od osebnih preferenc, ne, zato v primeru Alme Karlin mogoče lažje razvozlamo, kaj jo je pri zbiranju teh predmetov vodilo, zaradi tega, ker je zelo veliko sama o tem piše. Pri Pomorščakih ali pri Ivanu Skušku se moramo pa bolj zanesti na neko kontekstualno analizo, se pravi na primerjavo teh predmetov z drugimi predmeti v njihovih zbirkah oziroma v njihovi lasti. No, to je seveda bistveno težja naloga kot v primeru Alme Karlin, kjer, kot rečeno, imamo njena lastna opažanja, poročila, mnenja. Še večji izziv, kot je pri preučevanju predmetov recimo Pomorščakov ali pa tistih iz Skuškove zbirke, pa predstavljajo tako imenovani osiroteli predmeti. Zato besedo kar takoj prepuščam kolegici Heleni Motoh, da predstavi ta uvod v ta tretji sklop. Super, hvala Maja. Lep pozdrav še z moje strani. Zdaj, naslednji sklop je v resnici posvečen, tako kot smo ravno slišali, temu problemu osirotelih predmetov. To je en teoretski, teoretski naziv za tiste predmete, ki so ostali brez družine. Se pravi, bodi si brez zbirke, bodi si brez provenjence. V osnovi je to termin, ki se uporablja v arheologiji. Ampak kot boste videli na teh dveh najinih primerih, se pravi s kolegico Mino Grčar bova predstavili dva, rečemo temu, osirotela predmeta, je v resnici tudi to, kar moramo z njimi početi, neke vrste arheologija. Se pravi, v resnici iščemo provenjenco ob tem, da je v teh najinih primerih je to iz nekih čist konkretnih zgodovinskih razlogov. Ta provenjenca bodi si izgubljena, bodi si zabrisana. Zdaj, o čem govorim? Predmeta, ki jih bova predstavile midve, sta iz zbirke Celjskega muzeja, se pravi Pokrajinskega muzeja Celje, sem iskala pravo besedo, in sta iz zbirke azijskih in južnoameriških predmetov, ki izvira iz teh depojev federalnega zbirnega centra, se pravi, to so predmeti, ki so bili zaplenjeni po vojni. V mojem primeru bom kar prešla na svoj del. Maja, lahko kar ta prvi slajd, lepo prosim. Kar še naslednjega. V mojem primeru bom poskusila predstaviti, kako je ta arheologija potekala na enem zvitku. To v resnici zgleda, tukaj ga ne vidimo celega, kaj takega narodnega formata. Na enem zvitku, ki zgleda kot ena kitajska slika, se pravi, je nalepljen na svilo in na papir in ima na krajnih dveh delih te dve leseni palici, ki sta namenjene tako obešanju kot temu, da se zvije takrat, kadar seveda ni razstavljen oziroma kadar se ga ne gleda. Ta del je kitajski, medtem ko kot zelo lepo vidimo tudi iz telih slikic tri, take podobe so nalepljene na njem, gre v resnici za motiviko, ki je izrazito katoliška. Se pravi, ta kombinacija je bila meni zelo zanimiva, ko se je ta predmet pojavil v naši raziskavi. Nekaj malega s tem se že ukvarjala pred mano študentka Maja Kosec v okviru predmetov na študiju sinologije, ne, če se ne motim. To me bo Nataša popravila. No, skratka, kaj je zanimivo pri tem predmetu? Mi pravzaprav o njem ne vemo praktično nič. Ne? Vemo, da je iz federalnega zbirnega centra, vemo, da ima na sprednji strani te tri podobe in vemo, da ima na zadnji strani s svinčnikom napisano Mission Anstalt, ne? Se pravi misijonska postaja. Zelo slabo se tisto vidi, baj Šanghaj, nekje pri Šanghaju in ima letnico 1883. To bi bilo fino, ker bi nam nekaj povedalo, ampak imamo pa eno težavo, da leta 1883 tam ni bilo nobenega slovenskega misionarja, saj takega, za katerega bi mi vedeli. Ne, zdaj, ta misijonska postaja pri Šanghaju, ni jih bilo malo, ne? Ampak se lahko sklepamo, katera je bila po samih teh treh podobah.
Jaz sem šla to pač analizirati in našla, če lahko kar mogoče naslednji slajd. Maja, tako ja. Tukaj vidimo te zgornjo podobo. Zgornja podoba je imenovana Radost nebes. Srednja je bila Smrt pravičnega in zadnja je bila Vice. Te podobe lahko identificiramo kot v bistvu pobarvane, se pravi kolorirane tiske, ki izvirajo iz, zdaj težko je temu reči knjige, v resnici je šlo za eno zbirko. Tukaj je tudi ta zbirka navedena, se pravi zbrane podobe, ki prikazujejo dejanje odrešenika od enega francoskega jezuita Henrija Vasseurja, ki je nekje res pri Šanghaju učil kot učitelj slikarstva in tiska ravno v tem času, se pravi okrog 70-ih let 19. stoletja. Te naše podobe, ki jih imamo na celskem zvitku, so v resnici popolnoma identične tem Vasseurjevim, kar verjetno pomeni ne samo, da so kopije, ampak da gre morda celo za kolorirane strani iz te knjige, to se pojavlja tudi v drugih muzejih, ali pa zato, da so bile natisnene morda z istimi bloki, se pravi prav iz iste tiskarne, iz istih matric. Ne? Kar je zanimivo pri tem celskem primeru, jaz sem potem tudi iskala podobne primere prek kolegov, prek svetovnih muzejev in tako, tako dobro ohranjenih in predvsem tako lepo koloriranih, ker če si pogledate na te levi strani, se zelo lepo vidi, da je to izjemno, izjemno natančno pobarvano, plus to je seveda tonirano, ne, kar je za kitajsko umetnost v resnici nenavadno, ne, se pravi gre za nek element evropske umetnosti, tako kvalitetnih in predvsem tako dobro ohranjenih zvitkov te vrste oziroma podob te vrste in na svetu mogoče sem še en par. Ne, tako da je res je lep primer. Poleg tega nam pa tudi kaže na to, da je sama provenjenca verjetno iz delavnic, kjer je Vasseur učil. In zdaj mogoče lahko, če daš kar naslednji slajd, lepo prosim. Tukaj vidimo, na srečo imamo že fotografije, ne? Nekaj fotografij iz te lokacije in sicer gre za en zelo zanimiv fenomen, ki bi ga lahko mogoče tako gledali kot neke vrste medkulturni primer, ne? Tako kot ta zvitek tudi sam po sebi je. Namreč, zakaj gre? Na južno-zahodnem delu, to je današnji Šanghaj, takrat je bilo pa to obrobje Šanghaja in to točno v resnici ob meji te francoske koncesije, je bilo področje, ki sem mu rekla Shijiahui. Shijiahui oziroma Zekawei so včasih to pisali pod tem terminom, običajno to najdemo, je bilo središče, ki ga je jezuitom podaril, oziroma ozemlje, ki ga je jezuitom podaril en od prvih kitajskih kristjanov. Tukaj smo seveda še globoko v času unih prvih jezuitov. Ne? In to je bil ta Shiguangqi, ki sem mu včas rekla tudi Pavel, ne, se pravi Pavel oziroma Pol Li. Shiguangqi je podaril to ozemlje, na katerem so pol te zdaj novi jezuiti v 19. stoletju naredili neke vrste center. Ta center je imel tako observatorij, kot je imel šolo, je imel kolegije, je imel vse živo, je imel pa tudi sirotišenco. In za te otroke, se pravi za sirote iz Šanghaja, so oni tam naredili ne samo pač zdaj neke vrste vrtec in neke vrste šolo, ampak tudi delavnice, kjer so se oni pol priučili obrti, s katero se je potem to središče preživljalo. In šlo je za nek tak zelo zanimiv, tudi ekonomsko gledano, zelo zanimiv sistem. Te sirotišenci se rekli tušan van, oziroma to vse, sploh ne vem, kako bi to prebrala, ampak to je stara transkripcija za to isto reč. In začeli se s tem, da so tam odprli tiskarno. En španski jezuit je bil prvi, ki jih je učil delati matrice in potem niso tiskali samo slik, ampak tudi pol knjige in vse živo. Ne? Imeli so tiskarno, imeli so slikarske delavnice, imeli so izjemne rezbarske delavnice, to so tudi stvari, ki so še danes po svetovnih muzejih. Pa so imeli srebro, različne predmete so izdelovali in tukaj vidimo pač par teh prizorov. No, en je direktno iz sirotišnice, dva sta pa pravzaprav iz teh delavnic, ki so bile del tušan vana. In predmete, ki so jih tam proizvajali, to je pa to nekako, če se navežem naprej, tisto, kar je Maja govorila na ta prelom stoletja, ker tukaj smo v poznem 19. zgodnem 20. stoletju, ko te njihovi predmeti niso več samo za rabo kitajskih katolikov, ko niso več samo za rabo kitajskega lokalnega prebivalstva, ampak postane to v bistvu neke vrste
rečemo temu sodobno suvenir shop. Se pravi, tja pridejo turisti, tja pridejo popotniki, tja pridejo trgovci, tudi mornari. Ne, recimo imamo pričevanja teh pomorščakov, ki jih je prej Chicago omenjala, kako grejo na obisk tja in kupijo suvenirje. Ne, zelo zanimivo, mogoče čisto za počasi, da zaključam. Iz predmeta, iz teh delavnic imamo recimo tudi v zbirki Alme Karlinove. Sicer popolnoma drug tip predmetov, imamo neke take majhne figurice lesene, kar prikazujejo življenje kitajskega prebivalstva. Ampak to je nekaj, kar je zelo tipično za tisti čas in kar se pol pojavlja v zelo različnih zbirkah po Evropi. Ne? Zdaj seveda, ključno vprašanje, kar se arheologije tiče, je, kako je ta zvitek iz Šanhaja prišel do Celja. Ne? Tukaj nam pa v resnici bolj ne zmanjka štrene. In sicer tisto, kar bi lahko sklepali, je, da je v tistem času, se pravi 1883, edini Slovenec, pa še njemu težko rečemo Slovenc, ki je bil blizu tega, je bil Jozef von Haas. On je bil doma iz Mozirja, oziroma je kasneje živel v Mozirju. In je bil uslužbenc, najprej tolmač, kasneje pa uradnik na Avstro-Ogrskem konzulatu v Šanhaju. Njegova vdova je pol njegove predmete prinesla v Mozirje, kjer jih je imela, dokler ni pol med vojno umrla, med drugo svetovno vojno seveda, umrla in so te predmete, delno so se ohranili, delno so se pa raznesli okrog pri sosedih, pri marsikomu verjetno. Ne? Zdaj, to bi lahko bil en način, kako je potem v kakšni zaplembi, po kakšni taki poti to prišlo v federalni zbirni center iz kakšne zasebne zbirke. Ne? Druga možnost seveda bi bila, da bi bil zaplenjen kakšnemu samostanu, se pravi nekje, kjer so imeli mogoče zbirko misijonskih predmetov, pa bi šlo po tej logiki, ampak jaz za to drugo kakšne dobre potrditve zaenkrat nisem našla. Ne? Tako da do tule s tem osirotelim predmetom pridemo. Zdaj bi pa mogoče prosila kolegico Mino, da predstav še njen osiroteli predmet. Ta je tudi zelo, zelo fascinanten. Hvala lepa. Ja. Ja, najlepša hvala, Heleni, za to zanimivo predstavitev in seveda tudi za uvod v problematiko osirotelih predmetov. Namreč, tudi jaz sem se, kot je povedala, ukvarjala z enim izmed takšnih predmetov oziroma umetnin. Gre za precej drugačen predmet in sicer je to en tak impozanten in bogato okrašen kadilnik v obliki slona s pagodo na hrbtu. Tudi ta predmet je del zbirke predmetov iz Azije in Južne Amerike, ki jo hrani pokrajinski muzej Celje. Tja pa je, tako kot številni drugi predmeti iz zbirke, prišel iz federalnega zbirnega centra. Pa bi kar prosila Majo za prvi slajd, da si tale kadilnik še pogledamo. Torej, kot vidimo že na prvi pogled, ta kadilnik izgleda na vse kitajsko, ampak že zelo zgodaj v procesu raziskovanja se je pokazalo, da pri takšnih predmetih niti tako osnovno določanje provenjence ni vselej tako preprosto. Zlasti, ko gre za predmete z konca 19. oziroma začetka 20. stoletja, torej obdobja modernizacije, kamor se tale predmet umešča. Konec koncev je bilo to zelo tako zelo dinamično obdobje živahnih stikov, tako med posameznimi območji znotraj vzhodne Azije, kot tudi med vzhodnoazijskim in evroameriškim prostorom. In sicer gre za kar ta predmet tudi po velikosti, kar precej izstopa, v višino namreč meri kar nekaj čez 60 cm, sestavljen pa je iz treh delov. Slon služi kot podstavek in posoda za kadilo, nanj pa sta potem poveznjena še spodnji in zgornji del oziroma nadstropja pagode s streho, ki pa predstavlja pokrov kadilnika. Predmet, kot vidimo, odlikuje zelo bogata in kompleksna motivika, osrednji del, katere seveda predstavlja ta slon, ki na hrbtu prenaša kitajsko pagodo s temi zelo značilnimi, močno ukrivljenimi strešnimi zaključki. Slonov hrbet je medtem prekrit z enim takim razkošnim pregrinjalom, ki pa ga na vsaki strani krasi reliefna upodobitev zvijajočega se zmaja. Prav tako še enega zmaja najdemo tudi v tem okroglem zaključku na vrhu pagode.
In ne nazadnje, tudi sama oblika kadilnika predstavlja značilno kitajski motiv, Taiping Youxiang, kar lahko prevajamo kar kot slon, ki prinaša mir. Namreč ta motiv je navadno ponazorjen s slonom, ki na hrbtu prinaša veliko vazo, ki se v kitajščini ravno tako izgovori ping in zveni podobno kot ping, ki pomeni mir. Lahko je pa ta predmet nadomeščen, lahko je pa vaza nadomeščena tudi z drugim predmetom, zelo pogosto ravno pagodo, ki je v budistični tradiciji že tako simbol miru in pa nenazadnje ugodno znamenje. In s kulturnimi izmenjavami, zlasti s prenosom budizma, se je pa ta motiv razširil po vsej vzhodnji Aziji, nenazadnje tudi na Japonsko. In res, ob podrobnejši analizi motivike predmeta se je kaj hitro razkrilo, da gre pravzaprav za japonski in ne kitajski predmet. Pa bi ob tem prosila kar za nov slajd. Tisti detajli, ki zelo očitno nakazujejo na japonski izvor kadilnika, so že ti upodobljeni zmaji, ki so upodobljeni s po tremi kremplji na vsaki šapi. Kot vemo, kitajski zmaji so vselej upodobljeni s štirimi oziroma petimi kremplji, če gre za cesarskega zmaja. Zmaj s tremi prsti pa je ponavadi značilen za japonsko. Poleg tega tudi na zadnjem delu slonovega hrbta najdemo tako značilno japonsko mitološko bitje, gre za zmaja ugončo oziroma lahko ga poimenujemo tudi zlati ptič, ki ne bi bil nekakšno lokalno božanstvo v okolici Kyoto. Izkazalo se je, da gre vsekakor za predmet, za japonski kadilnik oziroma koro iz obdobja Meiji, torej obdobja intenzivne modernizacije Japonske, ko je na Japonskem prišlo tudi do korenitih družbenih sprememb in s propadom samuraja tudi do potrebe po kvalificiranju kovačev in umetnikov, ki so se pred tem stoletja ukvarjali z izdelavo razkošne samurajske opreme in orožja. In zato je to obdobje na Japonskem prineslo pravi razmah kovinarske umetnosti in izdelovanja takšnih velikih bronastih okrasnih predmetov, tudi kadilnikov tega tipa. No in ravno takšne nalaz podobne ali pa skoraj identične primerke najdemo danes v številnih zbirkah in v raznih dražbenih hišah. Skoraj vsi pa na dnu nosijo eno oznako oziroma pečat umetnika njegove delavnice v Kanjiju, ki pravi, da je predmet izdelala delavnica Fukuya Yoshiujia. No in na tej točki se pa to naše raziskovanje tega predmeta iz Celjskega muzeja zatakne. Namreč ta kadilnik ima ravno to oznako na slonovem trebuhu odstranjeno, prikrito ali celo uničeno, zato ni mogoče potrditi povezave z omenjenim obrtnikom. In ko se vprašamo, zakaj bi do te odstranitve lahko prišlo, se nam odpre vrsta vprašanj v zvezi s samo preteklostjo, zgodbo tega kadilnika. Torej, očitno je, da je bil predmet na neki točki v svojem življenju uporabljen kot kadilnik, kar lahko sklepamo potem, da so v notranjosti že zelo dobro vidni ostanki saj. Najverjetneje je bil uporabljen še v vzhodnoazijskem okolju. Po mnenju nekaterih strokovnjakov bi na pretekle lastnike lahko sklepali tudi glede na lepo zloščeno površino še z vidnimi ostanki pozlate. To bi lahko namreč nakazovalo na kitajskega ali pa evropskega lastnika, medtem ko bi japonski lastnik najverjetneje bolj prisegal na naravno patino oziroma bi pustil, da površina kovine naravno oksidira. Zakaj podarjam to, da lahko lastnik prihajal tudi iz drugega dela vzhodne Azije, namreč obdobje Meiji je bilo tudi obdobje intenzivne ekspanzije japonske nadvlade v vzhodni Aziji. Namreč že ob koncu 19. stoletja Japonska obvladovala Korejo, Tajvan in potem v začetku 20. stoletja, tam nekje do 30. let tudi precej velika območja severovzhodne Kitajske in povsem možno je, da je bil predmet izdelan tudi na katerem od teh vzhodnoazijskih področij, se pravi, da je sicer japonske izdelave, ampak da je bil izdelan na neki drugi lokaciji, ne na japonskem.
Kot rečeno, pa bi bilo vse veliko lažje, če bi bilo danes še možno enostavno potrditi povezavo z omenjenim obrtnikom. Zakaj je bil njegov pečat v preteklosti odstranjen oziroma predelan? Morda je šlo celo za namen drugačne uporabe v sekundarnem okolju, morda so ga potem v evropskem okolju želeli uporabiti recimo kot svetilko. Kot še bolj verjetna razlaga se pa ponuja ta, da je oznako preprosto odstranil kakšen evropski trgovec s starinami, ki je želel na ta način prikriti izvor in čas nastanka predmeta in mu na ta način seveda precej dvigniti ceno. Tako zaenkrat lahko rečemo samo to, da gre za predmet iz obdobja Meiji, japonski predmet iz obdobja Meiji, ki je k nam prišel ob koncu 19. ali pa v začetku 20. stoletja. Konec koncev so bili takrat stiki med vzhodnoazijskim in pa našim področjem tudi najbolj intenzivni. Lahko sklepamo še to, da če ga je prejšnji lastnik prinesel v naš prostor sam, je moral biti to najverjetneje nekdo, ki si je lahko privoščil nakup in transport tako velikega predmeta, mogoče kak mornariški častnik, diplomat in podobno. Lahko pa tudi, da je bil preprosto kupljen na dražbi v Evropi. Skratka, zaenkrat je vse to še stvar ugibanj, saj so se vsi ti točni podatki o zgodovini, o zgodbi samega predmeta preizgubili. In naš cilj na tej točki je nekako skozi raziskovanje čim bolj verodostojno rekonstruirati zgodbo tega predmeta iz obdobja modernizacije. Ta nam pa na tej točki še vedno odpira vrsto enih vprašanj, ki so seveda motivacija za nadaljne raziskovanje. No in na tej tukaj bi jaz nekako zaključila svojo predstavitev v kadilniku. Ja, hvala obema. Zdaj videli smo, na kakšne načine lahko pristopamo k raziskovanju predmetov od tistih najbolj reprezentativnih, nekdaj kanoničnih, zbirateljskih, do tistih nenavadnih, tudi do teh, o katerih, pri katerih se moramo prav detektivsko lotiti raziskovanja njihove zgodovine, njihovega konteksta. No, zadnji današnji zadnji sklop pa ima naslov reprezentacije Vzhodne Azije nekoč in danes. V njem bomo imeli dve v bistvu zelo raznorodni predstavitvi, ki pa obedve govorite o tem, kakšne podobe tudi skozi zbirateljske prakse, pa skozi druge stvari, skozi razstavljanje, pisanje, kakšne podobe Vzhodne Azije ustvarjamo. Najprej vabim k besedi kolegico Barbaro Trnovec, ki bo nakratko predstavila podobo, kakršno nam je narisala, Vzhodne Azije, kakršno nam je narisala Alma Karlin. Izvoli, Barbara. Hvala za besedo, dober dan vsem skupaj. Jaz prihajam, kot ste najbrž zasledili tisti, ki me ne poznate, iz Pokrajinskega muzeja Celje. Sem kustosinja in skrbnica obeh zbirk, ki sta bili danes večkrat omenjeni, torej zbirke Alme Karlin in zbirke, tako imenovane azijske zbirke. O Almi Karlin nekaj besed za tiste, ki morda ne poznate tako dobro kot člani te skupine. Pisateljica, novinarka, ljubiteljska raziskovalka, poliglotka, teozofinja in seveda svetovna popotnica. Dosedanje raziskovanje je pokazalo, da tako kot ona najbrž sveta pred njo ni prepotoval nihče. Alma Karlin je namreč potovala kontinuirano 8 let, od leta 1919 do leta 1927. Potovala je sama in kar je najbolj osupljivo, pravzaprav po poti se je preživljala s svojim delom. Zlasti ta zadnji argument je pomembno poznati, tudi ko se pogovarjamo, razmišljamo, raziskujemo njeno zbirko, kajti to dejstvo je tudi naravo njene zbirke močno zaznamovalo. Alma Karlin je bila rojena v Celju. Že kot deklica je veljala za zelo samosvojo, drugačno je že kot deklica je bila pravzaprav nesprejeta v svojem okolju.
Zelo zgodaj je izgubila očeta, ki je bil en redkih ali pa celo edini njen zaveznik. Spodbujal jo je k nekemu drugačnemu pogledu na svet, k tej njeni neodvisnosti, samostojnosti, pokončnosti in tako naprej. Močno je zaznamovala smrt očeta, pa tudi odnos z mamo, ki je bil izjemno negativen. Tudi to je potrebno vedeti, če želimo razumeti njeno zgodbo, naravo njenega zbiranja in tudi njeno zbirko. Tudi to je zaznamovalo ta del njenega delovanja. Kajti en glavnih motivov, ki so Almo Karlin gnali na pot okrog sveta, je bila med drugim ne samo ljubezen do znanja in do učenja, pač pa tudi želja potem, da bi jo mama končno sprejela. No pa če se vendarle vrnem nekoliko nazaj, kot rečeno, leta 19 se je odpravila na to veliko 8-letno potovanje, v tem času, v teh 8 letih je obkrožila planet. Najbolj srečno obdobje njenega potovanja pa je prav to obdobje, v katerem prepotuje vzhodno Azijo. In sicer Japonsko, Korejo, Kitajsko in pa Tajvan. To je obdobje nekje od junija 1922 do januarja 1924. Torej približno leto in pol potuje po tem območju in kot rečeno iz njenih zapisov lahko sklepamo, da je bilo to najbolj srečno obdobje njenega potovanja. Sama je nekako takole to besedila, Japonsko imenuje ljubljena Japonska, Korejo dežela jutranje tišine, ki je v njej vzbudila nenavaden občutek doma, Kitajska, popotni paradiž in pa Formoza, otok San. Tam se namreč zgodi velika ljubezen njenega življenja, ki pa tako kot tudi ostale seveda propade. No, Alma Karlin je v teh 8 letih, če samo v grobem orišem, najprej odpotovala v Južno Ameriko, čeprav je bila njena velika želja najprej odpotovati na Japonsko. Alma se je namreč kot mlada ženska pri 18-20 letih v Londonu, kamor je pobegnila iz Celja stran od svoje mame, srečala z azijskimi kulturami. Po spletu okoliščin so bili njeni učenci namreč prav Azijci. Poleg Indijcev, Japonci, Kitajci, z njimi je stkala zelo močne vezi, tudi intimne, s Kitajcem Shion Lunom se je celo zaročila. Skratka, kasneje v življenju v svoji avtobiografiji je zapisala, da jo je Azija popolnoma uročila. Namreč, ona je te mlade fante poučevala tujih jezikov, oni pa so jih pripovedovali v kulturah, iz katerih prihajajo. Ti pogovori niso bili plehki in površni o tem, kaj kje kdo je, kako se oblači, pač pa so jo ti mladi intelektualci seznanili tudi s pomembnimi filozofskimi, religioznimi teksti in tako naprej. Skratka, Alma takrat zapiše, Azija me je povsem uročila in v njej se porodi želja potem, da bi te kulture neposredno tudi sama spoznala. Velja, zdaj časa ni veliko, pa bom prešla od tega kar k analizi, ki je kar nekaj povedala o naravi njenega potovanja, ne samo narava njenega potovanja, tudi motivi, interesna področja, cilji so bila vprašanja, ki so me zanimala. Analiza njenih besedil, torej avtobiografije, potopisov in nekaterih drugih literarnih del, za katere je črpala snov iz svojega potovanja in pa novinarskih prispevkov, ne nazadnje tudi analiza njene zbirke, je prinesla izjemno, izjemno zanimive izsledke. Če povem nekaj o motivih, omenila sem že veliko ljubezen do učenja, do znanja. Ko se je Alma Karlin odpravljala na pot, je zapisala, da kaj vse bom videla, kaj se naučila, kaj vse bom dosegla, kaj bom na poti odkrila, kaj vse bom prinesla nazaj, kaj vse bom dala človeštvu.
Ta poved, mislim, da zelo veliko pove o njeni naravnanosti in govori, razkriva tudi te motive želje, čim več se naučiti, spoznati ta svet, o tem svetu tudi drugim pripovedovati, znanje z drugimi deliti. Med drugim pa ta poved govori o tem, da je pred odhodom na pot že načrtovala zbiranje. Torej, motivi, ljubezen do učenja, ustvarjanje neke nove, produkcija neke nove vednosti, posredovanje znanja drugim, omenila sem prej željo po maminem spoštovanju, ki bi jo tudi s tem, ki bi si ga naj s tem tudi pridobila in si ga tudi je, kot sama piše. Skratka, to so motivi, ki jo ženejo na pot. Kot rečeno, načrtovala je zbiranje, pripravljala se na to potovanje s prebiranjem literature z področja botanike, zoologije, geografije, zgodovine, prebiranjem potopisov. Žal pa se ni vse tako izteklo, kot si je sama predstavljala. Samo potovanje jo je presenetilo, vemo za poskuse posilstva in številne druge težave, na katere je naletela. Enako se pa zgodi tudi pri, torej potovanje je morala sproti prilagajati in tako naprej, enako pa velja tudi za zbirko, čeprav je načrtovanje zbirala, vidimo, da zbiranje potem med potjo ni potekalo sistematično. Pač pa je zbirala predmete na tri načine, tako da jih je kupovala, da jih je dobivala v dar ali pa jih je nabirala v naravi. Vse to se odraža v raznorodnosti njene zbirke. Torej, čeprav je načrtovala, sistematično zbiranje, to potem ni bilo tako. Narava njene zbirke, torej ta raznorodnost, po drugi strani tudi pojasnjuje, kako je potovala, v kakšnih okoliščinah, izjemno, izjemno skromno, težko je zaslužila denar za hrano, za bivanje, kaj šele za kupovanje predmetov. Torej, kadar pa je imela dovolj denarja, takrat predmete tudi kupuje. Morda le še stavek dva o njenih interesnih področjih in ciljih. Njene interesna področja so res številna, kakor pokaže analiza teh besedil. Obiskuje knjižnice, muzeje, kjer po poti, kjer študira, se pripravlja na nadaljevanje poti. Zanimajo jo že omenjene botanika, zoologija, vzgoja, izobraževanje, primerjalna religiologija, verovanje, vraževerje, umetnost, zlasti ples, gledališče, jo zelo močno likovno umetnostjo pritegnejo. Zanimajo pa je tudi rokodelstvo, obrt, trgovina in poljedelstvo. Poleg teh izobraževalnih ciljev, ki jih je imela, lahko razberemo tudi zelo eksplicitno gospodarske in pa politične cilje, kar zelo preseneti. Skratka, če pri gospodarskih samo toliko podkrepim, da je želela prenesti dobre prakse iz okolij, ki jih je obiskala, nazaj v domače okolje, in pa politični cilji, med katerimi moramo izpostaviti, kar je sama zapisala, željo po krepitvi nemštva oziroma tudi iskanje možnosti migracij nemške skupnosti iz Celja na recimo tihomorsko območje in tako naprej. Skratka, izjemno kompleksna je zgodba Alme Maksimiljane Krlin, nikakor ni bila popotnica brez jasno izoblikovanih ciljev. Hvala lepa, toliko. Hvala lepa, Barbara. No, zdaj naslednja predstavitev pa ne bo govorila o tem, kako je kdo od teh, ki jih mi preučujemo, gledal na vzhodno Azijo, na svoje poti, ampak bo predstavljala neko, recimo temu, refleksijo našega skupnega dela. Dunja, kar brez daljše predstavitve ti dam. Pozdravljeni še v mojem imenu. Jaz vam bom danes predstavila delo, ki ga skupaj z doktorico Vampel Suhadolnik in doktorico Veselič opravljamo na projektu Pagode Europeana China. Spektar naših aktivnosti je širok, časovna omejitev pa tudi danes obstaja in zato se bom osredotočila predvsem na en del, in sicer ta, ki sumira ostale,
Hkrati pa vam bo najbolj plastično prikazal vlogo meta podatkov pri reprezentaciji kulturne dediščine oziroma bolje digitalizirane kulturne dediščine na spletu. Pravzaprav vam bom pokazala postopek, kako smo podatke, ki jih prikazujemo na spletni strani VAS, oblikovale na tak način in pripravile na tak način, da smo jih lahko uvozile tudi na evropsko digitalno knjižnico Europeano. In da so se tam, da se tam pravilno in dosledno prikazujejo. Za začetek bi želela, da si zamislite ogromno knjižnico. Če se zgledujemo po Europeani, takšno 60 milijoni predmetov. In kaj pa, če v tej knjižnici ni označb na policah? Knjige imajo prazne platnice, brez vsake reference, o avtorju, vsebini, kontekstu. Tako bi namreč za brskalnik, bodi si po spletu ali pa samo po zaključeni posamezni zbirki, izgledalo iskanje brez meta podatkov, povezanih s spletnim materialom, kot so slike, videi, spletne strani in podatkovne baze. Brskalnik namreč le stežka ugane, kaj digitalni materiali pomenijo. Ne znajo avtomatsko prepoznati barvnih kodiranj, interpretirati distinkcije med imenom osebe in imenom kraja, ali pa prepoznati recimo umetniški slog, material. No, zato se je že v 90-ih letih začel razvijati sistem metapodatkov, torej informacij o informacijah. In ta v računalniški jezik vključi ključne besede in pa tudi sistematizirane označbe o tem, kaj ta informacija je. S tem pa naredimo predmete strojno berljive. No, metapodatki za digitalne objekte seveda niso nujni in iskalniki, kot je Google, so sposobni interpretirati marsikaj. A v primeru digitalizacije kulturne dediščine in spletne reprezentacije kulturne dediščine, kot so predmeti iz zbirk VAS, je nalaganje materiala brez opremljanja z metapodatki de facto zelo podobno dodajanju knjig v našo belo knjižnico. Predmeti tam bodo, ampak preden jih bo nekdo našel, bo mogel pregledati nezavidljivo količino materiala. In tu pa vstopa projekt Pagode. Ta namreč naslavlja boljšo uporabniško izkušnjo pri iskanju kitajske in pa s kitajsko povezane kulturne dediščine na Europeani. To pa vse z uporabo metapodatkov. V njegovem okviru smo za potrebe projekta najprej definirale to kulturno dediščino v Evropi. Nato smo oblikovale tako imenovano semantično mrežo za predmete, ki so že objavljeni na Europeani. Ta semantična mreža je vključevala tako ključne besede kot URL naslove, ki smo jih potem označili na posamezne predmete. No, zdaj pa v Europeano vključujemo še predmete iz zbirk VAS. In vsi predmeti, ki bodo znotraj tega projekta označeni z metapodatki, naj si bodi to strojno ali pa ročno preko tako imenovanih crowdsourcing kampanj, bodo pa oblikovale novo 13. zbirko na Europeani. In kar se tiče konkretno projekta VAS, pripravljamo schemo 70 različnimi metapodatki za 896 predmetov iz Kuškove zbirke v Slovenskem etnografskem muzeju. Podatki, ki jih pripravljamo v to veliko schemo, so v prvi vrsti odvisni od tipov predmetov.
Zdaj konkretno pri nas govorimo o tiskanih in fotoalbumih, fotografijah, kovancih in pa akvarelih. Oziroma bolje rečeno, ne konkretno o teh predmetih, ampak govorimo o njihovih digitalnih oblikah ali surogatih. In te so povezani s podatki v obliki ključnih besed, ki opisujejo na primer geografsko lokacijo, datacijo, tehniko, lahko tudi kontekst, dodajamo lahko besede, kot so nacionalizem, migracije in tako naprej. Vključeni so tudi podatki o razmerjih med posameznimi predmeti. Recimo album, skuškov album iz Pekinga, vsi predmeti v njem imajo tudi podatek, kateri v zaporedju so, kateri predmet je naslednji v vrsti, pa tudi del katerega skupnega predmeta so. Nekaj je tudi administrativnih podatkov, recimo izpostavila bi tega o licenci, o načinu uporabe in deljenju. Ta mora biti taka, da, omogoča uporabo tretjim osebam. S tem pa zagotovimo v bistvu odprtost podatkov. Poleg ključnih besed smo v bistvu dodale tudi tako imenovane identifikatorje in URL povezave. Na ta način tudi podatke povežemo ne samo znotraj zbirke, ampak tudi s podatki izven naše zbirke. In kaj v bistvu pomeni povezanost teh podatkov, bom poskusila prikazati s kratkim filmčkom v ozadju. In sicer na desni vidite, tako imeno, v bistvu vam bom prikazala tezaure oziroma digitalne ontologije. Med drugim te ontologije, kaj pravzaprav so? Digitalne ontologije in tezauri vsebujejo besedišča strokovnih slovarjev, kjer so podatki, in to boste videli tudi v že z vizualnega vidika boste videli v samem izgledu spletnih strani. Se pravi, gledamo Getijev tezaver arhitekture in umetnosti, na desni njegovo tajvansko različico in kot vidite, so v bistvu te pomeni podatki povezani v mrežo klasifikacijskih in jezikovnih razmerij. Poleg tega tezaura smo uporabili tudi slovensko bibliografijo, Wikidata, ki jo vidite v ozadju, potem razne identifikatorje za geolokacije in tako naprej. No, s tem smo v bistvu zagotovili, da je naše podatke moč najti tudi v drugih jezikih in preko drugih ključnih besed, ki jih te tezauri vsebujejo. S tem smo povečali povezanost podatkov in možnost, da se predmeti pojavijo med zelo različnimi zadetki iskanja, pa tudi v drugih vsebinah, kot jih vidimo galerije in blogi. In zdaj konkretno recimo na primeru podatka Marije Skušek. S tem podatkom bo povezanih prav vseh 896 predmetov. In v ozadju vidimo, kako smo ga tehnično dodajali ta podatek na predmet. Dodali smo ga v dveh jezikih, dodali smo identifikatorje iz Wikipedije ter slovenske bibliografije in tako si obetamo dvoje. Predmete povezane z Marijo Skušek bo moč najti, če obrskalnik uporabniku ali pa uporabnica upiše njeno ime v slovenskem ali pa japonskem, slovenski ali japonski obliki. Hkrati pa lahko najde tudi to nekdo, ki v brskalniku piše kraj njene smrti ali pa njenega rojstva, recimo recimo Gifu ali Ljubljana. In to kljub temu, da te dveh podatkov v naši schemi ni. Povezala sta se namreč iz Wikidate. Za vas je bil potem še zadnji korak in to je v bistvu ta trenutek, ko poskrbiš, da se
potem tvoji podatki pravilno in konsistentno prikažejo na spletni strani Europeane. Hkrati pa tudi zagotoviš to, da tudi druge institucije, ki dostopajo do teh tvojih podatkov, jih znajo pravilno interpretirati. In v bistvu temu koraku se reče mapiranje in to pomeni, da podatke povežeš z standardi za meta podatke. Ti namreč zagotovijo, da se tako Europeanin kot Vazin spletni portal razumeta o tem, kaj je na primer podatek o materialu, kaj je podatek o licenci, kaj je podatek o časovnem razponu in tako naprej. Z uporabo standardov v razkalniku damo informacijo o tem, kaj podatek pove in šele v tem momentu govorimo o strojno berljivem podatku. In šele te označene, povezane in odprte podatke lahko brskalnik potem tudi identificira kot relevantne. Zdaj v ozadju že vidite moje testiranje, kako se bojo podatki za kovanec v obliki lopate prikazovali na Europeani. Jaz pa lahko povem, da je v bistvu prednosti za to, da so naši podatki dostopni na Europeani, seveda več. Eden izmed glavnih je dostop do večje in mednarodne publike. Na mesečni ravni konec koncev Europeanov obišče do 500 000 unikatnih obiskovalcev. Poleg tega so podatki zbrani tekom projekta vključeni v ogromen agregator, kamor svoje podatke steka več kot 4000 evropskih ustanov za varstvo kulturne dediščine, to pa izdatno poveča uspešnost njihovega bogatenja. In prav tako naši predmeti so pa lahko vključeni tudi v mednarodne raziskave v drugih institucij. In še posebej so z podatke povezane s predmeti kulturne dediščine zanimivi projekti, ki v bistvu oblikujejo različne tehnične aplikacije metapodatkov, kot sta te dva slovenska primera, ki jih vidimo na zaslonu. To je tako, da govorimo o zemljevidih z geolokacijami do tematskih galerij in interaktivnih predstavitev. Skratka, za metapodatke res velja pravilo more is more ali več je več. In kot bi temu rekli na Europeani, več daš, več prejmeš nazaj, oziroma, če mene vprašate, kot se pogovarjajo za zaprtimi vrati. In če smem zdaj, glede na to, da sem zadnja, še v dveh stavkih se referirati na delni naslov simpozija, se pravi na usodo kulturnih dediščin. Močno se zdi, da bodo kulturne dediščine v obliki digitalnih objektov še naprej romale na splet. Da pa bodo bolje vključile vse bolj inteligentno prepleteno mrežo smislov, referenc in grupacij, da bodo postale bolj dostopne in celo odzivne, še več, da bodo tudi del ključne infrastrukture in pa materije za računalniško učenje in grajenje umetne inteligence, bo pa predvsem potrebno veliko dela nas ljudi in na medčloveški ravni. Hvala. Najlepša hvala, Dunja, tudi za ta izjemno zanimiv prikaz tudi tehničnega dela, s katerim se ukvarjamo v okviru projekta. Namreč poleg vsebinskega, kot ste videli, smo tudi že na začetku omenili, smo izdelali tudi spletno stran Vas, kjer smo se seveda ukvarjali z predvsej tudi tehničnimi zadevami ustvarjanja metapodatkov. To še vedno poteka, hkrati pa je to še bolj poglobljeno tudi v okviru tega mednarodnega projekta Pagode,
kjer sodelujemo pri predstavitvi kitajske kulturne dediščine v različnih evropskih institucijah na portal Europeana. Jaz bi se še enkrat zahvalila vsem govorkam in tudi vsem članicam in članom naše projektne skupine. Jaz upam, da smo vam uspeli na dost zanimiv način prikazati vsebino, s katero se ukvarjamo preko teh štirih sklopov, od tega od poskusa, ne, v okviru tega poskušamo seveda naše zbirateljske prakse umestiti tudi v širšo mednarodno prizorišče, potem do te stalne transformacije kanona zbirateljstva, ki je deloma prihaja tudi iz te strani, kjer smo videli zelo nenavadne predmete, ne vsakdane predmete, spominke, ki so postali del tega kanona, do potem tudi reprezentacije Vzhodne Azije pri posameznih in kako se pač to odraža in na koncu seveda tudi ta zelo pomemben tehnični vidik vsega dela, da se je to znanje tudi prikazano naprej. Mi smo sicer zdaj kar že praktično porabili ves ta čas, ki je bil namenjen našemu simpoziju, kljub temu, da smo si zabičale, da ne bomo več kot 7 minut govorile, seveda nekako ni šlo to čez, tako da smo sicer že čez, ampak vseeno bi, ne vem, če se strinjate tudi Teja kot glavna moderatorka, da vseeno mogoče še par minut pa le namenimo tudi skupni diskuzije zdaj ob zaključku. Ja, hvala lepa vsem govorkam res in čestitke ob tem delu, ki ga počnete, ki je seveda, kot smo videli, mislim, ne samo neverjetno obširno, ampak tudi zelo pomenonosno. Zdaj pa eno vprašanje je že priletelo v klepetalnico, pa bi kar prosila Jano, a ne? Jana, ti si se javila, tako da prosim. Ja, bom čisto na hitro. Najlepša hvala za besedo. Za besedo pa najlepša hvala še enkrat vsem govorkam za vaše zelo zanimive predstavitve. No in naj za poslušalstvo oziroma za tiste med njimi, ki morda tega še ne vedo, še enkrat izpostavim, kar je povedala že Teja na začetku, pa zdaj spet, da sta oba projekta, ki sta tukaj danes predstavljena, dejansko izjemno pomembna za prepoznavnost in uveljavitev vzhodnoazijske umetnosti in tudi kulture v Sloveniji, pa tudi širše v Evropi. To dokazuje tudi priznanje, ki ga je letos projekt vzhodnoazijskih zbirk prejel strani Slovenske akademije znanosti in umetnosti. Pri tem gre za prestižno priznanje Prometej znanosti za odličnost v komuniciranju za leto 2020. In to priznanje je seveda izjemno pomembno tudi za naš oddelek in za naše poslanstvo in toliko lepše, ker predstavlja to priznanje eno od istočnic, ki nas ravno ob 25. obletnici ustanovitve našega oddelka v nas vzbuja nekak ponos in optimizem ter zavest o tem, da naše delo vendarle ni zaman. Ker je seveda SAZU najvišja državna znanstvena in umetniška inštitucija, je pomen te nagrade za naš prostor toliko bolj pomemben. V meni zato budi tudi upanje na to, da bo pomen vzhodnoazijske kulture za naš prostor končno polagoma prepoznala tudi naša država. Skrajni čas bi že bil za to. In v tem kontekstu me zdaj zanima, ali se morda na obzorju že kaže, mogoče bi zastavila to vprašanje vodje projekta, profesor Vampel Suhadolnik, ali se morda na obzorju že kaže kakšno upanje za to, da bi bilo te pomembne artefakte, ki so bili delno predstavljeni danes in na katerih v sklopu projekta, obeh projektov še naprej delate, spraviti v nek skupni prostor, kjer bodo razstavljeni kot material, ki ima neko skupno kulturno rdečo nit. Torej, z drugimi besedami, ali obstaja pri naših državnih inštitucijah že kaj več posluha za idejo ustanovitve Muzeja vzhodnoazijskih umetnosti. Prosim. Ja, najlepša hvala, Jana. Hvala tudi za vse res lepe in spodbudne besede in vso podporo, ki jo tudi na strani vseh kolegov in kolegic imamo na oddelku za azijske študije, da lahko tudi delamo zelo v takem okolju, da
ne, kjer si pač pomagamo, podpiramo. Zdaj, kar se tega tiče, to, te spodbude so že kar nekaj let nazaj prišle, predvsem tudi strani kolega Ralfa Čepla-Kamencina, ne vem, če še z nami, če je še z nami, ga seveda tudi njega vabim, da pač pojasni oziroma pač predstavi to idejo in sicer je bilo, smo se tudi že večkrat dobili tudi čez ostalimi podporniki te ideje, prišli so, debate so potekale tudi že na ravni mestne občine Ljubljana, pa potem tudi Maribora, celo je bila tudi že dorečena lokacija, ampak potem se je seveda vse finančno, osnovni in vedno večji in vedno isti problem, finančna situacija tukaj zaustavila in zaenkrat ni nobenih korakov naprej v to smer. Me pa veseli, tako kot si omenila, da je res ta vzhodnoazijska dediščina res postala bolj prepoznavna, da to ni le neka eksotika, ki se pač nahaja nekje v depojih skrita, ampak da počasoma se začne to zavedanje, da je to le del tudi slovenske nacionalne kulturne dediščine in da je to treba tudi primerno obravnavati, predstaviti širši javnosti, tudi ostalim kolegom in kolegicam in predvsem seveda si pa tudi želim, da bi bila ta vsebina vključena tudi na ostale študijske programe, ki se ukvarjajo s kulturno in zgodovinsko dediščino. Hvala lepa, Nataša. Jaz lahko rečem samo po prekmursko tu, Bog daj tvoji reči Hasek. In še enkrat iskrene čestitke vsem sodelavkam in sodelavcu obeh projektov. Ok, hvala obema. Zdaj pa roko gor drži naš predstojnik Luka, profesor Culiberg. Predstojnik? Doktor Culiberg, joj. Ja, ok, lepo pozdravljeni, hvala za besedo. Tudi bom preden, mogoče prijemo še do kakšnih konkretnih vprašanj samih predstavitev, bi jaz najprej zdaj rad še enkrat tudi v mojem imenu pohvalil, a ne seveda, tako ves dosedani potek simpozija vsak teden in seveda konkretno današnje predstavitve iz vašega projekta. Tukaj moram tako kot ne, kolegica Jana pred mano še enkrat vam izreči čestitke, ne samo za torej predstavitve danes, ampak za celoten projekt, ne, predvsem torej za ta projekt vzhodnoazijskih zbirk, na katerem delate in ki ste ga v glavnem predstavljali. Tukaj bi tudi samo dopolnil ali pa popravil no, Jano v tem, da nagrado Prometej znanosti za Prometej, kako se že imenuje, znanosti za odličnost v komuniciranju, podeljuje Slovenska znanstvena fundacija, ki je v bistvu nacionalna ustanova za pospeševanje in javno predstavitev znanosti in je seveda SAZU je ena od ustanoviteljic, ne, namreč to Slovensko znanstveno fundacijo so ustanovile slovenske raziskovalne, izobraževalne, gospodarske in druge organizacije, med drugim tudi Univerza v Ljubljani, SAZU, Univerza v Mariboru, Inštitut Jožef Štefan, Kemijski inštitut, potem Krka, Lek in druge ustanove in je torej namenjena tej promociji znanosti, ki podeljuje torej tako nagrado komunikator ali komunikatorica znanosti, kot ne, ta to Prometej znanosti za odličnost v komuniciranju, s katero smo mi kot oddelek letos kandidirali to vašo, ta vaš projekt in skupino, oziroma spletno stran in smo torej še enkrat zelo, zelo veseli, da smo to, oziroma da ste to, no, pardon, ne govorim kot predstojnik oddelka, da ste to dobili in s tem tudi seveda ne, ponovno oddelek postavili v ospredje in ne samo to, ne, mislim, da moramo na tej točki danes omeniti potem še nekaj drugega, ne, kajti nagrade v našem, na našem oddelku se kar vrstijo, ne, te odličnosti ni in ni konec, bi rekel. Ne, torej, zdaj smo seveda najprej izpostavili to nagrado Prometej znanstveno komuniciranju za ta vaš projekt, hkrati pa smo včeraj ne, dobili tudi informacijo, da je naša profesorica Jana Roškar prejela pa še eno zelo eminentno in pomembno priznanje, namreč Tajvansko ministrstvo za kulturo in Akademija moralnih in političnih znanosti pri Institut de France sta ji podelila Tajvansko-francosko kulturno nagrado oziroma 25th Taiwan-France Cultural Award, ki jo podeljuje dvem dobitnikom. Ne, eden je, mislim, da
profesor Wukun Jung, če sem prav tukaj le videl, in pa seveda Jana Rošker z Univerze v Ljubljani za njeno delovanje v sklopu raziskovanja na Tajvanu, tajvanske sodobne filozofije in seveda njenega povezovanja Tajvana in tajvanskih institucij z slovenskimi institucijami in Ljubljansko univerzo, tako da je prejemnica te prestižne nagrade in kjer, s čimer spet seveda ne, si del te slave jemlje tudi naš oddelek in bi v imenu oddelka tudi njej na tej točki čestital. Najlepša hvala, Luka, in oddelek. No, ampak danes mislim, da je današnji simpozij vseeno posvečen projektoma vzhodnoazijskih zbirk in pagode. In zato mislim, da je fino, če bomo počasi zaključili tale simpozij po debati, da si še enkrat prikličemo v spomin, da je pravzaprav ravno azijska umetnost in kultura nekaj, kar je v ospredju vseh prizadevanj našega oddelka in mislim, da sodi to k enem, da je to eden od osrednjih stebrov tudi naših skupnih prizadevanj glede vzhodne Azije v Sloveniji. Hvala lepa še enkrat, Luka, za čestitke. Zdaj pa vabim občinstvo oziroma kolegice, sodelavke in sodelavce, kolegice in kolege, če ima kdo kakšno vprašanje za naše govorke. V klepetalnici ni nobenega vprašanja za enkrat. Jaz bi mogoče Teja samo ob tej priložnosti še enkrat iskrene čestitke Jana res za to neverjetno nagrado. Bi pa ob tej priložnosti seveda se zahvalila tudi vsem študentkam in študentom našim, tudi v okviru projekta namreč, tudi oni so del naše zgodbe, še preden se je projekt začel, smo že skupaj sodelovali z muzeji in sicer v prvih letih, predvsem s Pokrajinskim muzejem Celjem in s kustosinjo Barbaro Trnovec, kjer smo v okviru predmeta na magisterski stopnji skupaj analizirali posamezne predmete in tukaj bi se zahvalila tudi Barbari za odlično sodelovanje tega projekta. Hkrati pa v zadnjih dveh letih pa sodelujemo tudi s Slovenskim etnografskim muzejem, tako tudi letos naši študentje na magisterski stopnji skupaj delujejo, analizirajo in jih seveda tudi njih vse lepo vabim, če imajo kakršnokoli vprašanje, lahko zastavijo, predvsem pa se jim res zahvaljujem za to naše skupno delo in za navdušenje, ki ga delijo z nami. No, čakamo na kakšno vprašanje. Zunaj. Vsi izgleda izčrpani pa lačni. Ja, ja. Ja, mislim, če res ni nobenega vprašanja, sigurno bo še kakšno... Lahko samo eno kratko mogoče, ne bi zadržal, res je ta čisto tehnično vprašanje. Prej, ko sem poslušal Helenino predstavitev, tist zanimiv zvitek s tistim motivom pobarvanim, ki pač ne, je iz Celja, kakorkoli potem je govoril o tem, da so našli torej tam ne, pri Šanhaju v tistem misionarski postojanki, torej tiste identične printe, zelo, če sem razumel prav, so to nekakšni, kaj so to, lesorezi ali kaj, ne, kako ste prišli do tega, kje ste našli to in ta identično fotografijo, ki je pač torej črno-bela, ne, ki potem ujema se s to pobarvano verzijo. To se mi je zelo fascinantno, pa me zanima samo, kako ste, ne, ta... A ja, to pa, kako se temu reče z... Kako se že reče v angleščini? Hive mind je to, ne? Jaz sem pač v povezavi z to čistko, no, z eno mrežo, ki se ukvarja s temi jezuitskimi misijoni na Kitajskem in sem pač vprašala tam, če je kdo kaj podobnega videl in v to noter so padali trije podobni zvitki, en iz New Yorka, en iz ZKW-ja, se pravi iz njihove knjižence, pa še od nekod, sem zdaj pozabila, kaj bo tretji.
In ena od teh knjižničark mi je pa rekla, joj, se ta vaš, ker pač oni niso bili čisto enaki, tale vaš je pa čist tak, a ni tako kot uni knjigi. No, pa sem šla pa jaz pač to gledati. Mislim, da sicer ne bi našla iz prve. Ker je, tega, teh tiktov je izjemno velik, ne? Teh recimo to mogoče pač ni bilo časa zapovedati, ampak tako kot je ta Vasarjeva knjiga, tega je bilo sred v drugi polovici 19. stoletja ogromno. Ne? Tega tipa knjig, to so bile v bistvu knjige, ki so bile namenjene kot en vizualni katekizem za pokristjanevanje Kitajcev s slikami, ne? In tega je bilo, to ni bila samo ena, to jih je bilo ogromno, ne? Tako da mislim, da brez tega ne bi našla. Tako odkrito rečeno. Sebe, ta knjiga je bila kje? Mislim, knjiga je Hvala sicer... Dobro, Helena, zdaj... Oprosti. Nič, povej. Ne, sem mislila, da je Luka hotel še nekje. Ne, sem prašla, ja, ta knjiga, kje si prišla, nisem to prej, če se ujel, no, odkot je ta knjiga. Mislim, zdaj, to je pač francoska izdaja, ne? Mislim, bila francoski avtor in zdaj je to na Galiki pač dostopno na njihovi internetni knjiženci nacionalni, ne? Galiki FR. Ja, jaz sem pogledala in vse so prisotne in ne vidim nobene dvignjene roke, ne? Tako da... A, Jana, no dej! Glede na to, da ni nobene dvignjene roke, bom jaz sam še hitro. Jaz predvidevam, da je večina teh vaših prispevkov že objavljenih. Ne? Saj ste letos že, oziroma v času trajanja, projekta izdali kar nekaj skupnih publikacij, ne? Tako da se lahko s ponosom ozremo tudi na to nazaj. Zanima pa me, če je tudi Dunjin prispevek mogoče, ki je strokovno mogoče z nekoliko drugačnega gledišča predstavil projekt Pagode, ali je tudi to možno, ki je prebrati. Zanima me to zaradi tega, ker se tudi sama malo z digitalnimi tehnologijami, predvsem v sklopu nadzorovanja socialnega, ukvarjam. Moje delo zaenkrat še ni objavljeno v nobenem članku. Tudi zaenkrat smo, to, kar sem razlagala, je še vse v fazi testiranja. V bistvu mi zdaj postavljamo to schemo meta podatkov in potem bomo naredili enkraten uvoz. Vkolikor bi pa želela, pa lahko dam kakšne istočnice, pa kakšno literaturo, to, kar sem si sama pogledala pa prebrala, preden sem s tem začela. Je pa treba poudariti, da recimo to, kar mi delamo specifično vezano če uporabim termin, se temu reče model za mapiranje. In ta model za mapiranje specifičen za Evropejano. In vsak, ki se želi rokovati ali pa delati z meta podatki, mora najprej pogledati, kam jih bo prenašal, s kom bo sodeloval, a ne? In kako mogoče tudi te druge institucije jih uporabljajo in kako jih klasificirajo. Bi pa mogoče zdaj, ko imam ravno besedo, poudarila še to, a ne? Jaz sem res tehničen vidik tega poudarila, zato, ker je bil tudi nam tako na začetku intuitivno luminozen, pa nekaj veš, pa kako do tega pride. In sem mogoče hotela dati malo bolj ta pogled, bi pa poudarila to, da obstaja kuracija, obstaja reprezentacija in v zadnji je človek, zato, ker ti ne daješ samo ključnih besed, ki so kovina, papir, fotografija, ampak lahko daš tudi ključno besedo imperializem, lahko daš ključno besedo migracija. Recimo, a ne, imamo fotografijo cerkve, eno izmed cerkva v Pekingu, katoliških cerkva v Pekingu in ti se tukaj lahko, pa se tudi čas, ko ga imaš, koliko besed, vsaka od teh ne, novih kategorij pomeni nov čas. In tukaj so vprašanja in vedno je treba izhajati iz tega, kaj hočeš dati na internet, kako to zaključiti kot celoto, ker vsega ne moreš vključiti. Vseh ključnih besed, ki bi jih sploh na fotografije lahko vezal, enostavno ne gre in se je najlažje potem tudi z vidika časa odločati z vidika
tudi glavne zgodbe, ki jo hočeš prek materijala podati, da tako rečem. Hvala. Skratka, za meta podatki je še vedno človek in človeški. Hvala lepa, Dunja, za tvojo zanimivo predstavitev. Še enkrat. Ja. Ja, če ni, a je mogoče še kakšno vprašanje? Rok ne vidim, tako da če ni, potem bi se še enkrat najlepše zahvalila vsem govorkam, pa seveda in ja, ti si tudi bil govorec v bistvu, Luka, ne? Pol. Ja. Celo edini, ali kaj, mislim, kakšna. Ja. In zbiva nesorazmernost. Ja, in vsem študentkam in študentom, ki ste danes prišli na ta del simpozija in seveda, kot rečeno, vabljeni na peti obrok simpozija naslednji petek. Vsem želim lep vikend in lepo se mejte, ostanite zdravi in uporniški. Nasvidenje. Hvala. Nasvidenje, hvala. Adio.